як то ми поваби, сам ревен фанта, допустре заби. Драги мерлак, не поваби ме ти, ти масирав по многе и носив смети. Мерлак, ова пила, драго це девито, хетери лако, полижаю на макито. Санске женске, ма та е резбедна. Драги мерлак, ми два сва без френда. Зачел си скрипто и данес як то маш. Заслужил хитро, кода си мафияш. А я съм на соци и на море грем в кат. Не поваби ме на яхто, брат. Мерлак не бит бедакин, ме поваби хитро здай. Дожурамо, поривамо и мамо се разфайн. Мерлак не бит бедакин, ме поваби хитро здай. Дожурамо, поривамо и мамо се разфайн. Драги мерлак, дена як то ме поваби. Сам ревен фанта, допустре срабим. Драги мерлак, не поваби ме ти. Ти масирал бо многе и носил смети. Мерлак, бова пила, драго це девито. Хейтери лако, полижаю на макито. Санске женске, ма та е разбедна. Драги мерлак, ми два сва без френда. Че си пожалел, ти бо мурея у срамне длаке. Скухам ти усе от голо жапа до мусаке. Ти улагал по шукрипто, јас улагал зеленяво. Поваби ме на яхто, че жели забаво право. Мерлак не бит бедакин, ме поваби хитро здай. Дожурамо, поривамо и мамо се разфайн. Мерлак не бит бедакин, ме поваби хитро здай. Дожурамо, поривамо и мамо се разфайн. Драги мерлак, дай на яхто ме поваби. Сам ревен фанта, допустре срабим. Драги мерлак, дай поваби ме ти. Ти масирал бо многе и носил смети. Мерлак, бова пила, драго це девито. Хейтери лако, полижаю на макито. Санске женске, ма та е резбедна. Драги мерлак, ми два сва без френда. Па кога си ти мал нуар? Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. Ona sija mi u mraku, crna ko Maroko je. Kako sija mi u mraku, kad crna ko Maroko je. Jebote, mala je otro Černobil, a ja želim samo da je kući vodim. Što sam rekao Černobil? Ujebote, mislio sam... Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim stole sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim stole sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni sad. Ona je živa vatra, skupa ko Dubai. Kupio, ja sam jahtu, grmi kao zmaj. Ona je princeza moja, ne smrdi mi na luk. I kad bude stara, kupit ću joj kuk. Aha. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. A danas nastupamo skupaj, gdje ste hejteri? Gdje ste vaut? Moravut!
vrati mi se manta. Ne neće BMW, ja želim sa mnom dete. I zakaramo ti, ha, zakaramo ti. Ajmo sada, svi na sto. Marš! Sada spavaj, majko moja na poludi. On mi ljubav fali, on na ralavu. On mi ljubav fali, on na ralavu. Veš kaj ti povijem, mala je više. Ako zlomim. Pocet pare sad, jer živim sto na sve. Prodeo sam vod trude, popio sam skute. Mali, super si to naredil. Upam, da imaš za jest in za pit, ker samo čez nekaj trenutkov se bo prikazala moja grda faca in takrat se stream začne. Živjo, barabe! Dobar dan. Dobro večer. In dobro večer še v enem dnevu hiperinflacije in vseh ostalih stvari, ki se dogajajo. Ciril, jutri gre Benz zopet, oziroma Diesel v... Ja, škaj, se bomo morali kar navaditi, da gre mal gor, bi bilo pa fajn, da bi država kakšno kapco gor vsake tog časa dala, pa mal... umirila stvar, ne. Ja. Čist se ne bomo mogli izogniti podražitvam, ker taka huda pa lepa izjema spet nismo, ampak vprašanje, kaj si bodo zmislil naprej. Ne? Točno to, vprašanje, kaj nas še čaka. Misliš, da bomo prišli na ceno nafte prek 2 evra? Dok... Ja. Bo. Ja. Bo. Jaz mislim, da je to vprašanje časa. Ja, lih prej sem, prej me je toliko dajal firbec, ker se kurimo na drva, ja, in zbiramo te cajtinge, pa to. In sem šel prav gledal, če imamo kakšno ta staro reklamo izpred korone, da bi primeril cene. Itak nisem nič. Najdel sem pa najdel iz marca 22, ja, ko je bilo še olje prijaznih euro 99, zdaj je 4. Ne, stari, pa ne samo olje, se bo druge stvari tudi podražilo. Vprašanje, kaj bo po zim. Ja. Ne, pa en friend rekel, le, jaz se na olje grejem, zdaj bom pa kar prešal to na štrom, pa bom mune panele si dal po steni sam. Vprašanje pa tudi, kaj se bo prej s tej štromom zgodil. Ja. A veš, dober, to so tako malo dolgočasne teme, sam pač v položnice moramo pa vsi plačiti. Res je, jaz tudi razmišljam, da bi oba dizla prodal, pol si pa rečeš, pizda, kaj se dogaja, bo se obrnila in dejansko so nas stisnili v kot. Ok, pustimo, kaj jim so naredili ali ne, treba preživeti. Da vas malo pozdravim, Marko Gole, Dan, PewDiePie slow, joj, sem mislil, da je pravi PewDiePie. Skoraj. Pozdrav, Frade, pozdrav, Rok Mohorič pravi, čelava brata. Ja ful imam čelavih gostov. To smo Pero, mi, stari. Pero Martič, Nipke, ti, kdo je še bil čelav? Ti je pa, veš, koliko folka men piše, a si ti zdala v Piranu, a si ti zdala na Jesenicah. Zakaj? Ja, ogromen čelavih tipov začaljo v automobilih, mislim, to je skos. Mene tudi zamenjajo za koga, ja, enkrat za Nipketa, drugič Nipketa za Vauksa in tako naprej. Sejtar Pos, Franci Dobrodan, Žiga na 2-3 Pos, Alen Golja, Lučo Gasan sta dost čelava, da bo svetlo. Alen Golja je eden, ma vsi upam reči, eden boljših ljudi v Sloveniji za, dajmo reči, za podvozje. A res? Dosti teh avto je že montiral na luft. Aha, ok. Tako da Alen Golja, enkrat mu tudi svojega BMW-ja pripeljal k tebi na zelo inflaciji, sigurno ne. Nič, z mano je, kot se že opazili, Ciril Komotar. Ja, pravilno si naglasil. Je pa tendenca tak, dobro, zdaj po šestih letih Komotar minute se je folk že malo navadil reči Komotar. Pred tem so pa načeloma Štajerci pravilno naglaševali, vsi ostali pa narobe. Vsi ostali so pa kaj... Komotar. Komotar, ja. Komotar. Ja, lih, par dni nazaj sem zvedel, kako je Mario Fafangel, se pravi, zgovori pri... A res? Fafangel. In to je sam Mario povedal. Je pa še Angla ima v priimku. Tako da ja, nikakor ne zveni cool ta priimek, tako da Mario, bad luck for you. Fafangel, ja. Ampak je rekel, če ga kličemo Fafangel, da je čisto v redu. V redu, dobro. Vse, veš kaj, vsak ima svoje fore. Jaz tudi nekaj časa nisem ustrajal, da ljudi pravilno naglašujejo priimek, pa v enem trenutku ti gre pa na kurac, da vedo vsi narobe, pa kar Komotar. Se ni tako težko, no?
Merlak, Damjan Merlak ja. Je Merlak. A vidiš, nisam vedel. No, jaz sem na streamu, sem rekel in kdo je na moj levi, lepo zdrav, moje ime je Damjan Merlak. In sem bil ono, fuck, jaz sem zdaj hajpal 3 mesece, da pride Merlak. Ja, pa jaz poznam, veš kaj, zato ker ponovat so tudi z jajem, pa se ponovat naglasi Merljak. Ja, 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 ja. In to je to, navajen si kaj. Ampak je rekel, da ga to ne moti, itak. Kar je logično. Nič, danes bova s Cirilom govorila o čem drugem kot o avtih. A čva? Prav, prej te nekaj zanima, koliko so testi plačani pa to, a kva? Ja, in jaz bi ne začel s tem, ker pač videvam, da skoraj vsak dan objaviš vlog. Pa stari, vsak dan, ali pa skoraj vsak dan objavim vsebino. Okay. Včasih sem vsak dan objavil vlog, zdaj ga tudi približen ne več, ampak veš, imam kvikije, imam storije, imam vloge, tako da na konce tega kar nabere. Pa včasih vloga tudi 14 dni ni, no, ampak sem pa kar priden, no. Ja, opažam. To me je tudi mene zanimalo in sem mi tudi rekel, naj počakava na stream, da to poveš. Kako je zdaj to, ko te vidimo enkrat s Porschom, pa Audijem, pa Zunim, pa Šestim? To plačaš, si sposodiš, ali te oni pokličejo, ej, komotar, imamo hud avto, kako gre to? To ogromno ljudi zanima, ne. Deva kar na začetku, to tisti, ki najbolj folk srbi, ne. Mm-hmm. Koliko tep plačajo, da testiraš avtomobile, ne? In odgovor je, da men plačajo točno nič. Okay. Torej, avtomobilski testi, vsi hudi avti, ki jih vozim, predstavitve, vožnje v tujinah, hude lokacije, dirkališča, Španija, Portugalska, Francija, nič. Nič. To je brezplačno, ker pač med mano, pa med drugimi avtomobilskimi mediji, pa med tistimi, ki so praviloma neki generalni zastopniki, uvozniki za avtomobilske znamke, velja neko pravilo, veš, jaz to trebam vsebino iz nekje narest. Ja, itak. Mene bo avto padel z lufta, ne? Oni pa rabijo nek exposure, ne? Tako da denar ponovat druge noter pride, ne? Je pa tako, da si v stalen kontaktu z... Ponovat ima vsaka avtomobilska znamka enega človeka, ki je za to zadolžen, to je ponovat PR oziroma predstavnik za stike z javnostjo in včasih on tebe pokliče, pa mi glizancem recimo z Forda klical, pa pa je Katja, hvala, ki je njihova PR-ovka rekla, ti pa suši, na voljo imamo za testirati, ne vem, 3 avtomobile, enega kombija, pa tega, kak ga zdaj testiram, Ford Explorer, pa ne vem, Ford Mustang, pa se pa ti dogovoriš za testen termin. Včasih pa ti vidiš kakšen test na avto zuni na ulici ali pa pokličeš, ne vem, na Mazdo ali pa na Volkswagen, pa vprašaš, še posuši, kaj imate v testni floti in pa malo prečekiraš, kaj si že vozil, kaj še nisi vozil, kaj bi rad vozil. In se zmeniš za testen termin. Okay. In to je to. Ne delamo pa z avtohišami. Okay. Načeloma. Včasih so kakšne izjeme, ampak doskrat me kakšna avtohiša pokliče, ne vem, nekdo, ki prodaja, zdaj si bom zmislil, Hyundai je v Krškem ali pa Volkswagen na Jesenicah, na pamet res govorim, ali pa v Kranju, a bi ti za nas neko reklamo naredil. Tega ponovat rajš ne počnem. No. Ja, rajš se za, pa se pravim, denar druge noter pride, pa na druge načine, testi so pa pač brezplačni. Pa je pa to nek ustaljen proces. A veš, avto pride k meni na test. In moja naloga je, da se z njim vozim, da ga spoznam, da vidim, zakaj gre. Se pravi, recimo, da bi zdaj začel eden, ki gleda, delati nekaj podobnega v tvoji smeri, kam ne se obrne. Mislim, avtohiša si rekel ne, kje bi rekel, kako najhitreje dobil en avto? Ne, najhitreje ga boš dejansko dobil v avtohiši, okay. Ampak nekaj, če to one time deal, ali pa če si ti nekdo, ki bi se rad prebil, pa bi se rad dokazal. Okay. A veš, avtohiše... so voljne dati avto za dan, dva, pa, ne, lažem, bolj za 2-3 urce. Tukaj je pa mogoče dobiti kaj, pa se zmeniti, zato da ti nekaj posnamaš, ne? Pa se mi zdi, da vztrajno delo, pa da ti nek dober content narediš, prideš bliže temu, da dobiš ponovno avto, resno. Ali pa mogoče celo, a veš, na nekakšen način prideš v kontakt z uvozniki, pa se pa naprej pogovarjaš, ampak stari, lej, pogoj je, da ti znaš nekaj od sebe dati. Itak. A veš, vsak lahko avto vzame na test, pa se gre malo furat. Mislim, džabe to. Ti moraš pa z tega nekaj narest, ne? Itak. Ker folk včasih pozabila, da vsak avto, ko ga jaz dobim na testu, pomeni tudi ne vrste odgovornost. A ne? Jaz pač nisem, da se vozim sem pa kaj, pa se nekaj frajaram z njim. Te časi so menili že, to je bilo prv parih testnih avto, pa si pogotovo, da se je treba pol dol sest, pa je treba popisati avto, tehnične podatke napisati včasih, ker smo še drugač delali po drugih medijih. Pa trdo delati, zato da pol pokažeš folku, lej, ta avto sem jo, to sem zdaj naredil. Test, prva vožna in tako naprej. Včasih si tehnične podatke, ki sem na Siolu pisal, sem tehnične podatke delal 2 dni. A pa en cel dan, pizda, 8 ur sem porabil, da sem vse zbral. Itak. Pa si to tudi zapolnit, ko snemaš. Ja, seveda, pa se to je pa druga stvar, ki folk misli, ali pa včasih folk pravi, ti se ti pač avto imaš, pa kar se malo posnamaš. Ja, ja, ja. Jaz lahko enega Audi A4 ali pa kaj pa se ime, eno Ford Kugo pelem, jo imam že tretjič na testu, pa nič ne govorim na pamet. Jaz se za vsak avto se dol sedem, ok, kaj vem, kaj ne vem,
kjer podatek še lahko serviram, kaj bi lahko povedal, ki mogoče kakšen drug novinar ni, da bom odstopil, pa pa si napišem ali ne, ne pa besedila, pa pa pač se potem orientiram. No. Vse je v bistvu, glede na to, da sem jaz pa razfuka na 100 koncev, je načeloma neko ogrodje pripravljeno. Pol pa pride vmes malo improliga, zajbancija, pa če kje vmes pade, pa posnamem, pa gre vlak mim, pa pomaham, ali pa kdo folk pride, pa se začne pogovarjati, pa tako. Ostalo je pa veliko dela, no. Ja, je. Se to vedno ponavljam, tisti, ki ne poznajo te scene. Točno to je. Ah, se to greš na dopust, pa posameš vlog. Ja. Dejansko ni tako easy, kot zveni. Daj mi pa povej, kako pa te luksuzne avte, ko govorimo o te Porsche GTR RS avti, nad 100-200 jurjev, kako ti tak avto zaupajo? Ali bi zaupali tudi enemu, ki ima, ki šele svoj prvi video posname, nima kaj še pokazati? Kako je zdaj ta pritak? Ma, to je malo odvisno. Malo seveda, sreče, verjetno. Mislim, ne vem, če je toliko sreče, stari. Že po defaultu je tako, da valjda z vrednostjo avtomobila se manjša možnost, da ti avto dobiš sploh sam. Itak. Če imaš nek medij, ga dobiš, ampak veš, Če imaš ti en, kaj da bradno skopil? Če imaš ti en avto običajno na testu od 10 do 14 dni, veš, da če bo nek res poseben avto, da ga boš imel manj časa. Okay. Da boš imel, ne vem, en teden ali pa 5 dni, ker sprejmeš, ker gre za neke vrste izjemo. Obstajajo avtomobilske hiše, ki seveda, ali, jaz tako pravim, vsak uvoznik ima platno pa škarje, oni se sami odločijo, komu avto dajo, komu ga pa ne dajo. In valjda je težji z rok dati ključa avta, ki je 200 jurjev vreden, ne? Yep. Ampak konc koncu moraš pa tudi to kdaj narediti, da nekaj v zameno dobiš, ne? A veš, konc koncu pa se si avto načeloma ne sposojamo od zasebnikov. Ti si še lažji dajo. Ja, a veš, avtomobilske hiše so pa tako, fuck, mi imamo zdaj avto, ki je 200 jurjev, zdaj bomo pa tu dali 15 medijem, pa sam molijo, da se ne okej zgodi. Ja, ja. Sej načeloma se te avtomobili zavarvani, ne. Samo sen bi bil pa pain in the ass, da ti nekdo sesuje Audi RS6 ali pa ne vem. Jaz sem imel Alpino na testu, pa mi je en na parkirišču butno. Čekaj, to je Renault-eva, ne? Ja, to je v bistvu podznamka Renault-e, to je posem samostojna znamka, ki je s pomočjo Renault-e bila obojena. In zdaj delajo Alpinko, to je pač A110, to je športen kupe, vrhunski avto. No. Nice. To. Si kdaj plačal kakšen avto v rent, ker si tako krvavo želel posneti vlog za njega? Sem, ker sem šel na Nürburgring, recimo. Pa sem pa ne vem, čist nek mehen Ford Sport K, se vse, jaz sem hotel imeti ta experience, da grem z enim čist basic avtom na Nürburgring. Drugač pa načeloma ne plačujem. Zato, ker se dogovorim za sodelovanje oziroma se dogovorim za content. Ja, itak. In that's it. Roka roko umije, bi rekel Mercatori oziroma podrepnik. Ja, se tako je. Dej mi zdaj povej, ko si omenjal, ko hodiš v Francijo, pa kje si bil po Španiji in to. Ja. To se tudi sam kriješ stroške letala, hotela ali krije pač ta firma? Ne, avtomobilska znamka krije osnovne stroške. Okay. Spravo, če jaz tam zdaj izletim zvečer pa spizdim v klub ali pa ne vem kaj, seveda to plačam jaz. Ampak uvoznik krije osnovne stroške načeloma, to je letalska karta pa hotel. Seveda, sej, pač, moraš pa to razumeti, ne? Uvoznik kapele nekoga na predstavitev, potem tudi zelo dobro izkoristi tvoj čas. Jaz ne grem tja svirati kurcu. Ja, zdaj bom malo Porsche vozil, pa grem pa malo po svoje. Ja, ja. Se pravi, oni vedo, da so novinarja na lastne stroške prepeljali za 24 ur v Barcelono, in ti, ki priješ, stopaš za tala, je tvoj urnik določen skor do minute ali pa do ure natančno, ker te spet ti rečejo odijo, ko greš na avion. Prideš tja, do hotela, imaš 15 minut, pol ure, včasih eno uro, da se ufrišaš, včasih imaš čas, kaj ekstra narest, kakšen content ponovat, popak imaš tiskovno konferenco, imaš večerjo, v kateri ponovat si strateško ti zraven dajo inženirja ali pa oblikovalca ali pa nekega produktnega vodja, da se še med večerjo, da te izkoristijo za mnenje v avto ali pa da ti kaj poprašaš, pa testne vožnje. In to je to, valjda te izkoristijo vsako tvojo minuto, ko si tam, vse so plačali za to na konc koncu, ne? Zdaj me pa tudi zanima, kaj pa benz? Ja. Ko ti greš po nek avto, krijejo vozniki oziroma avto hiša kakorkoli benz, ali je to tvoj strošek? Ne, načeloma to krijejo vozniki. Okay. Se pravi, to je v poprečju, je to, ne vem, 2, mogoče 3 tanke, aha.
Ampak, veš, tudi velja neko nenapisano pravilo, da od oka, ne vem, 800 jurja na teden narediš testnim avtom. Okay. Ne bom zdaj šel na road trip po Balkanu 3 jure kilometrov v 10 dnevih, ker to bi bilo tudi neodgovorno, ker veš, da tudi ta avto, to je tako, kaj greš na WC, stari. Ga boš spucil za sabo, ko nekdo drug pride. Test na avto bo še nekdo drug mogel voziti in v enem trenutku ga bojo morali prodati. In če bomo ustrelili čez unih 20.000 recimo kilometrov, a veš, novinari prej, preden bi na vrsto prišlo, ne vem, 15 rodništov na mest sam 10, a veš, pač moš malo paziti, no. Itak, se moraš ohraniti renome, če bojo rekli, oj, pokomotor je bil avto, sran, svinski, temu lih ne bi dali več. Ne moreš avto tudi, sej, jaz ne vrnem avto čist do konca spucenga, ampak ne moreš ga pa tudi vrniti tako, kada vzgleda, kada si not fuknul lopato peska, ne. Res. Pa, ker smo že pri plačevanju za benz, no, načeloma, oni plačujejo včasih, pa tudi ti plačaš, pa potem naknadno dobiš vrnjeno, no. Okay. To so neki stroški, ki jih ima voznik s tem, ne. Se v zameno pa dobi vsebino. Itak. A veš? Pokažeš vsakemu, ko posnameš kontent, ki so ti da posodili avto. Kako misliš, da ga pokažem? A predhodno? Video, predhodno. Ja. Ne, nikoli. Ne, to jaz imam absolutno svobodo pri tem, kar objavam. Jaz sem, se hecno slišim, ampak jaz sem neodvisno uredništvo. Pravilno. Se, to ni plačana vsebina. Pri plačanih vsebinah se ti zmenaš za en kontent, pa unje lahko dobimo v predogled. Ja, seveda, ni problema, se to smo skupaj ustvarili, zato ker si tudi ti dal kakšne, bom rekel, inpute. Če pa daš ti me en avto na test, star, jaz lahko načeloma rečem, kar želim in narabim tega v predogled pošiljati. Ne. Tako je. Najboljše je biti neodvisen. Lih zaradi tega, ko sem tudi jaz sodeloval s firmami, pošlješ, pa del tam do tam, dej ven, pa to nam ni bilo všeč. Ja, pa včasih tudi to pride, stari. Ja, itak. Ampak ponavadi lih tisto, kar se ti najbolj dopade, ja. Oni predlagajo, da vržeš ven. Ja. Stari, enkrat sem delal, vse to lahko povem, Selina Štazga. Kar povej. Sem delal en prispevk v povezavi s Citroenom in vzmetenjem. Okay. In pa slučajno v tistem klipu sem imel zraven tudi eno mačeto, ki je en kolega dobil za rojsten dan, pa še v kufru sem pelil eno ovco. Uh-huh. Pa pol je bilo na Citroenu so malo živo ovco. Ja, a lahko daš tisto mačeto ven, da ne bo folk mislil, da boste to ovco dal, pa jo boste pa, kaj bi bila polnoč, pa skenslali. Ampak načeloma pa ni takih, ne reže se velikrat, no. Tudi že malo vem, kva naročnik hoče, pa kva ne, pa ponovat ne delam na umnosti. Ja, včasih pa tudi, no. Bom rekel, si kar kulturen v vlogi. Kakor tok? Daj mi zdaj povej, to verjetno tudi zanima večino ljudi, za vlogi. Se pravi, kaj je tvoja oprema pri snemanju vloge? A je to ful ena opreme ali je samo ta zadeva? Stari lej. To je to. Nobenih external mikrofon nič. Znači, to je moj telefon. Okay. Pa še zdaj z veselem rečem, da je to Huawei, pa jaz v bistvu s Huaweiem zdaj že eno leto ne delam. Okay. Ampak pač to je, jaz že 6 let uporabljam te Huawei telefone, ki so dobri, zato da sem zdaj to povedal, nisem plačan, jaz pač verjamem v ta stroj in pač to je to. Na telefonu posnamem, poslikam, pa zmontiram zelo veliko vsebine, ta daljše vloge ne več, ampak kviki je pa montiram še vedno na telefonu. Sem pa na telefonu zmontiral 800 plus vlogov, pa v grobem gledano, če gledam sam količino video, čez 1000 video sem skupaj spravil na telefonu, zato sem imel probleme s palci pa tako naprej. Tako, se pravi, ti si zaradi prekomernega montiranja na telefonu, so te začele roke boleti. Ja, tlele sem imel, malo sem imel vnetja. Ampak predstavljali si 800 vlogov zmontirati na telefonu. To je, popizdiš. To je tisti pravi, zdaj me zbežala beseda, To moraš biti kar entuzijast, pa malo prefuknem tudi, veš. Ne fokus, ampak, evo ne, mi je spizla beseda, predanost. Mislim, ja, a veš, sej na konc pridejo do tega, stari, pa sej po moje pri tep isto. Če ti v tem ne uživaš, pa če bi jaz to delal sam zaradi keša, pa zato, da dobim free stuff, pa zato, da dobim neke product placemente, pa bi jaz že zdavni odnehal. Jaz nisem take vrste človek. Pač jaz sem te videe začel delati iz čistega vesela. In jaz tudi prvega pol leta nisem zaslužil enega evra s komu ter minuto. Itak. Prvih pizda 200 vlogov. A šok je 200 vlogov. Pol pa se pa začel. Ja, to kako si začel bova, deva prišparo, da ne bova vse informacije servirala takoj na mizo. Se pravi, zdaj montiraš vse tudi na računalniku, te daljše vloge. Da mi povej, je to samo osnovna montaža, se lotiš kar color grading, kaj boostnit audio?
Nič, tako kot je, to je to. Stari, edina stvar, ki jo kdaj pa kdaj naredim, ne glede na to, a delam na telefonu ali pa na kompu, je, da če je kdaj audio sam pretih, nič ne čistem, samo pojačam voljum. Razumem, ja. Pa če je kakšen kadr res prežgan, mogoče mal belino dol fuknem. Ampak that's it. Ker tudi na kompu uporabljam ful preproste programe. To se montiraš? Adobe Rush. A veš, Rush je v bistvu od Adobe najbolj postavljen program. Rush, ja, ok. Ja, Rush, dobesedno. In koliko je na telefonu, so te programi ful simple, na telefonu imam Viva Cut, pa včasih Viva Video, je tam skoraj isto, tam se malo bolj lahko sprehodi, igraš, ampak jaz tega... A veš, jaz hočem, da kljub temu, da imam tako kilometrino, se že skoraj 20 let ukvarjam z avto, sem 900 vlogov naredil, jaz hočem vzdržvati ta, da sem jaz the guy next door. Jaz nočem popeglane slike. Ja, ja, ja. Jaz nočem imeti perfect zvoka. Fuck that, stari. To delajo drugi in delajo to odlično. To dela Beat Saver, to delajo drugi. Ker tako speglajo, da popiziš in drkaš na tist. Jaz pač pa tega ne delam. My thing je, jaz delam s telefonom in it's good enough, ker si mislim, da je content, ki ga spravim, sama vsebina, srčika videa, da je dost dober, da ne rabi biti popeglan. Plus, to je moj stil. Itak. In pač jaz ga bom branil do smrti, no. Sej delam tudi popeglane stvari na atmosfercih, recimo. Ja, ne, ampak to vedno trdim v moji publiki. In glasba, vlog, content je več kot kvaliteta slike, zvoka in vsega. Ne? Ja. In dejansko, jaz sem opazil, jaz imam tudi rad vloge, tudi enkrat sem snemal vloge, pa sem se ustavil. In opažam, da so mi zdaj vedno bolj všeč vlogi, ki niso nič popeglani. Recimo, poznaš Dale Philip? Ja, poznam, ja. Crazy motherfucker. Ampak je simple v bistvu, ne? Tako, Škot, ja, tisti, ki ga ne poznate, travel vlogger, hodi v samo take destinacije, ki so res zabačene, kjer je dejansko edini belec in edini čudak med njimi in vedno ga je strah in vedno so pizdarje in vse, kar ima, je GoPro in to je to. Bold and Bankrupt. In hodi sam. Ja, a Bold and Bankrupt poznaš? Ne. To je pa en model, ki hod, večinoma je prej hodil po Rusiji, po bivših bom rekel, krajih bivše Sovjetske zveze. Okay. In isto, ena kamera, en model to. In hod tam, kjer noben drug ne hod in je vseka na Sovjetsko zvezo primarno in that's it. Bom moram ga čekniti. Ja, ja. Ker ta Dale Philip mi je tako zlezel zdaj pod kožo in no fancy edit, no bele color correction, časih je zažganom faco, časih je slika tako slaba, da misliš, da je posnel, ne vem, z banano. In, ampak ima content, zanimiv lik je. Čeprav kar nekaj govori, ampak je zanimiv. In... Star, jaz še fade to black redko dam. No. Musko dam redko. Če je res tako, da imam 10 ful hudih kadrov, rečem, ok, dejte se malo umirit, dejte zdaj malo uživati, pa fuknem neko musko, ki je ponovat neka najbolj simple z telefona iz unga, ja. Ki imaš tako 50 komadov. Ostalo pa, lepi, da če ne znam biti sam dosti zanimeška muska, sej, jaz zelo cenim pa spoštujem tiste, ki delajo drugače. Ampak pač to ni moj način. Jaz musko smatram, pa vse te fancy prehode smatram kot ene vrste berglo, s katero si zelo hitro lahko pomagaš. Jaz pa razdelam brez berglo. Ja, tako da definitivno manje več. In da še zaključim misel o Dale Philipu, tisti, ki vas zanima, to dajte si pogledati. Ko je bil v Pakistanu, je razkril dva skemerja s konji, si videl ta posnetek? Ne, nisem, ne. On je želel iti v Pakistanu, ne vem, Karači mesto, ima še eno plažo, dolga, ni neskončna, in te peljejo do nekega chunky-monky zabaviščnega parka. No, on je želel s konjem priti, itak, da ima content. Ja. In so ga tako hoteli upehariti, pač bolano, cena krat 20. Oh, fuck, on je vse to posnel in se z njimi kregal, dejansko videlo se, da ga je bilo strah. Ja. Ampak videlo se, je, da je bilo tudi domačine, strah reagirati, ker po moje, če turista poškodujejo tam rest, sigurno, ker Pakistan je kar stroga. In pazi, kako je tip dosegu s tem videom, da so pakistanske oblasti najdle ta dva skemerja, ne me jebat. Sta se mogla javno upravičiti Dale Philipu in sta šla v zapor, stari. Ne se jebat. Ja. Tako da, mislim, načeloma bi mislil, da ne v nič. Ne, res. In 10 milijonov ogledov ima ta komad. Dale, pH, ilala, ip. Dale Philip, mislim, da vam bo vrglo tako ta ven, na konju je Scammers in Pakistan, tako dajte si pogledati, res pravko, da gledaš film, tenzije so non stop. The best. Zdaj pa greva naprej. Se pravi, s to stvarjo si lahko spremeniš življenje. Ja, stari, pa sej točno tako sem jaz gruntil, veš, jaz preden sem prvi vlog začel snemati, je mene zadel. Veš, jaz sem vedel, da znam biti pred kamero, za kamero, v tem bolj klasičnem novinarskem smislu, pa pizda se vozim
pa sem se glih tam neki, a sem se na Trojanah ustavil, se vse en, pa gledam, jaz sem telefon, pa jaz tako, fuck, se ti si vse, kar jaz rabim v resnici. Se spomniš, kateri telefon je še to bil? Takrat je bil pa še Samsung. Okay. Pa ne vem kjer, to je bil ta prvi telefon, s katerim sem začel, pa sem pa delal pol leta s Samsungom, pa sem pa začel 2017, sem pa prišel tu na Huawei in takrat sem na Huawei. No. That's it. Vse se spomnim, ko si objavljal ene videe, ko si bil še zelen novinar, s tistim mikrofonom. Ja, stari, to je bilo 2.6. Koliko si bil stari takrat? Je pi za 2.6, 25 let, stari. To sem ti lih takrat, to sem na dobrodelen streamu omenil, v glavnem, videl se, da si bil še zelo trd pred kamero, ne. Pa stari, to je bilo prvič, to itak, je bilo celski autosalon, daj ti si neki gobčan, daj neki povej, pa fuck, stari, pa poslušaš, pa sprejemaš na svete od kamermana, ki je pa gor rastel, pa še 30 let prej, pa so pol neke zafukane fore brezvezne, ampak tako je, stari, delaš gluposti, delaš napake, se je bilo tudi kar okej, pa se pa učiš, pa se učiš biti samozavesten, pa se učiš biti, da ti malo ti ni naroden, da veš, kva povedati, da nisi, pizda, čeprav se še vedno je včasih malo naroden. Ne, pa tako je. Kaj pa, ko snemaš vloge, si full strok do snemanja, dosti krat ponoviš, ali čim bolj na prvo žogo in pristno? Ne, stari, ja, jaz že hočem pristno, ampak jaz, če vidim, da naredim napako v stavku, ko ga ponavljam, tudi 30-krat, če treba. Tako pač ne morem, če se jaz vmes zmotam, še enkrat. Ja. In pol včasih crknem od smeha, ker sem že tako že petkrat rekel, no zdaj pa ta sredinska konzola, ki je lepo, fuck, no zdaj pa ta sredinska konzola, ki je tako lepo se ne, fuck, in pol crkujem, ki monteram, ampak, a veš, ne prenesem mehnih napak. Ja. Če kaj tako, kaj slučajno v mestu že, ampak, a veš, do sebe, konc koncu sem zdaj jaz tam sam, zakva se ne bi ustavil? In v tem primeru sem full strok, pa v bistvu včasih preveč, ampak nočem, a veš, sploh zato, ker se veš, jaz monteram brez pauze, da pauze porežem. Ja. In pol se mi zdi, ti nepake se mi zdijo taka neka glupa brezvezna pauza, ker res ne bi bilo treba, da je tam. Nekje, če je live, da se jaz nekaj zmotam, ali pa če je, ne vem. Če sem pa sam tam, ko je kurac, valj da bom ustavil, pa bom šel še enkrat. Itak. Se pravi, ko snemaš, dajmo reči, zdaj tu si pred odbijačem in govoriš o sprednjem odbijaču, se zmotiš, ustaviš ali pustiš, da teče kamera? Načeloma pustim, zato ker vem, da v postu mi gre uprit to, da imam manj klipov. Ja. Ampak ne pa tako, da bi jaz imel pisa 3 klipe za cel vlog. Moj vlog je običajno sestavljen, ko pridem, ko grem v post, od 50 do 180 klipov, recimo, ali pa 220. Kar dolgo, pa od tam režem, ne. Vala, se to traja, stari. Itak, vlogi so... Tako, ko lej, ko delam kvikije, ne vem, če kdo spremlja pa gleda, kvikije so te kratki vidi, do 2 minute. Kviki so načeloma dolgi max 3, ponavad 2.20 in jaz, ko začnem monterati, ko vse noter fukne, me to od 26 do 32 minut materiala. Pa pa sam režeš, sam ti skenujem. To ful zapali, to, ko greš skr na igrici tu, pol si tam, pol daš samo neko sekundo, oj, to je. Taki vlogi, način tak vlogov so mi to zanimivi. Pa malo se igram, no, to je to. To je najbolj pomemben v bistvu, no. Ja, vloganje je tako. Tako je kurac ti bo ustvarjanje, če na konc furaš safar, pa ne uživaš v tem, no. Res je. Ampak verjamem, da kakšen vlog, ko snemaš, nimaš ne volje, pa če res se ti ne da. Kako se pol busneš, da rečeš, dej, treba to posneti, ker se veš, kakšen vlog leti o fore, to si prav rečeš, fuck, I'm on fire. Kaj pa, ko si uno motivacija minus 23 milijonov? Nimam tega. Nimaš? Vem, da imajo eni videi, da je energy lower, ampak... Jaz, ko vem, da sem tam, jaz že vem 3 ure predem snemu in se v glavi prepravim do tega. Okay. Pa ne, da bi se moral pizda pištolo na glavo držati, da je bod zdaj high energy. Ja. Pizda smo tle avto, pizda, en mi ga je dal, valj da bom nekaj povedal o tema, ne. Vem pa, da v enih vlogih imam full bell high pitch voice, pa takole govorim, tole, ne vem, Audi RS6, 680 konov, špricne 3, 2 do 100, to je noro, enem sem pa, v glavnem Ford je pa za tole Kugo povedal, da so jo razvijali, da so imeli 1,5 milijona. Tukaj vidim pa v postu, da je razlika v energiju. Ampak načeloma pa nimam teh problemov, no. Ja, jaz imam tudi to navado. Se pravi, rekel si, preden greš snemat, recimo, da se voziš v tem avtu, si že med, ko voziš, ponavljaš, kaj boš zdaj rekel v naslednjem klipu? Ja, a veš, jaz sem ful nezahteven pa v tem smislu do sebe, da nočem, nikoli nočem povedati več kot par stavkov naenkrat. Okay. In zato ni nobenega prešerja. Jaz povem 2-3 stavke in si sam zapomnim, kaj sem nazadnje povedal. In potem pač spremnim lokacijo ali pa pozicijo.
pa povem naprej. Ja, ja. A veš, in tudi ful lažje snima. Če bi jaz imel stari dva odstavka za povedati, pa ko si to ne zapomnil? Uf, kje je. A veš, res, rajš res. V easy, pa rajš en stavk kat, še en stavk kat. Se to bo itak meni pol na koncu prav prišlo, jaz bomo več delal postu, ki bo pizna miljažen klipov, ampak video bo pa bolj dinamičen, ki bo skakal, ne. Tako da, vsi potencialni blogeri, to so zdaj zlata vredne informacije. Zlata. V bistvu res, a škaj se moraš ti zapomniti, ti moraš vedeti, kva je zares pomemben. Ne zatežiti preveč s tehničnimi podatki. Pa pač zmontaž, až jaz vedno tako pravim, ti imaš lahko vrhunski material, pa če ne boš dobro zmontiral, bo video tako, ok. Ja, lahko imaš pa čist average material, pa če ti znaš rezati, yep. Pa ustvariti komedijo, pa momente, že sam s tem, kdaj narediš kat, ja. Pol lahko povprečen material izpade the shit video. Sam to so pa stari, to je pa posel že izkušnje, pa leta, praksa, pa ja, ja. Malo veš, pa hočeš iz tega videa ven spraviti. Itak, itak, to je... To se pač nauči s cajtom. Stari, jaz sem že malo stari, ko mi vidim na ta zaslon, pizda. Ej, zaenkrat sprašujo, bomo tudi prišli na vas, publika. Ja, ja. Deva zdaj govoriti o tisti tvoji poti do Pekinga skoraj, ne? Ja. Oziroma Beijing. Kva te zanima? Beijing. Ja, tako. Čekaj, ja. Peking je evropsko ime, ali ne, Beijing je evropsko ime. A veš, da nisem več 100% prepričan, sem je naroden. Ampak Peking, ne? Peking. Ja. Jaz ga poznam kot Peking. Dejansko za Beijing sem pred kratkim zvedel, da je Peking. Ja. To ste imeli pač misijo odkrat v sodelovanju z Laškom, ne? Ja, Laško pa z neka za se, ker to je košarkarska zveza Slovenije, z o, stari, kjer brain fart imam, no? To je pa stream. OKS, Olimpijski komitej Slovenije. Okay. Hitro sem razlezel. Mogli se pripeljati tisti kos ledenika Striglava, ne, do ja. Beijing, Peking. Mi smo vedeli, da so naše možnosti, da ga dejansko spravimo čez mejo fizično, ko prijemo na mejo mejhne, ampak smo vsem šli na to. Na koncu smo pa pač se sprijaznili, da smo prišli skor do kitajske meje. In smo ga iz Irkutska, ki pejte googlat, stari, to je v Božjo mater, to je pri Bajkalskem jezeru, to je Šketo, to je ja, tam deleč. Konec sveta. Desno na zemljevidu, pa še malo desno. Tam smo ga dali na avion, pa je šel pa pol česno. In koliko vas je bilo v ekipi? Torej, dva snemalca, producent, podpora iz AMZS, ki je vozila kombi pa upremo. Uh-huh. Pa jaz, sprav pet ljudi. Pet ljudi? Ja. Če bi šli do, točno do Beijinga, koliko kilometrov bi to bilo v eno smer? Pa star je ne 13,000. Naredili smo jih pa 11,000 500, meni se zdi. No. In zakaj niste mogli do Pekinga? Kaj se je zalomilo? Prva stvar je to, da neko čisto osnovno pravilo. Na koncu smo zvedeli, da če mi želimo ta kos, toli smo rekli, Triglav, Olympic Legendary Ice, če ga hočemo dejansko spraviti na olimpijske igre, je imela Kitajsko zelo, zelo stroga pravila, kaj sploh sme prodreti v mehurček, ker korona. Okay. Ja, ja, ja. In eno od osnovnih pravil je bilo, tja lahko pride do olimpijskih igre samo, če pride na točno določeno letališče okay. In s točno določeno kurirsko službo. In to so recimo detalji, ki jih ob odhodu nismo vedeli. Mm-hmm, mi smo še vedno se pogovarjali, kdo bi lahko prišel do rusko-kitajske meje, pa da bi dal let čez. Sam pol se je toliko stvari vmes zakomplicirali, da je bila to edina možna stvar, ki smo jo lahko še naredili, zato da smo tolja sploh spravili do olimpijskih iger. No. Se pravi, tvoje najkice niso stopile na kitajsko zemljo? Ne. Ti je žal? Ne. Ni. Ne, mislim, vse bi si želel tudi te izkušnje, mogoče bom pa kdaj še to naredil, ampak pač mi smo morali to narediti, ker je bilo uprit najboljš projekta. Vse so videli, mislim, cel svet. Konc koncu sem bil v Jordankah, ki me je sprejel princu v Monaku. Ja, to sem videl. Zdaj sem jih imel, trikrat sem jih imel gor, pri predsedniku, pri princu, pa še pri eni priložnosti. Ja, upam, da cena že tako visoko dragih Nike še bo dodatno zraste zaradi tega. Ja. Dej mi zdaj povej... Si računal kaj, dobro, stroške itak najverjetneje je kriv Laško in tako naprej, ja. Ampak si računal, koliko bi to stalo človeka, da gre na svoje stroške? Taka pot. Stari, zdaj spet odvisno, a veš, a ti vmes imaš sabo produkcijsko ekipo, se sam peleš? Dejmo reči, da greš dva avta, ti pa štirje frendi greste na avanturo do Kitajske iz fucking Ljubljane. Če greš direkt, da, pa če ni nekih obsedenih stanj vojna, pa če ni problemov, pa tisti lih kvaži greš karanten, če greš ti čez mejo, jaz mislim, da 10 jurjev. V eno smer. Ne. Ja. Ja, ker za benz bi dal ne tri, ja. To govorijo še za prespat, vmes, hijez. Ja, 10-15 jurjev. Shit. Po mojem. Koliko krat ste prespali, si štev?
Samo da me izostri, ok. Čak se malo. 52 selitev, 26, čakaj, mesec pa, ja, mesec pa 10 dni smo bili na poti, 26 Shit. Hotelov. Ok. To, mesec pa, pizda, pač, ja. To pa je pot. 40 dni. To pa je pot. Od oka. So, ker smo zdaj plan, oziroma najverjetneje v septembru iti s tistim starim E46. Ja? Nivel. Kam bi pa šel? Do Aten. Stari, pa to je debes, se pa ti balkanski fure, ja, so hude. 1600 km eno smer, ja. Ni nič skizofreničnega, je pa, bom rekel, vseeno en kos, ja. Se pravi, tja nazaj to slabih 3300 km. In zato me je zanimalo, koliko ste ti šel. Pa stari, se to je, veš, tudi pol, ki si enkrat, recimo, skozi Rusijo je bil liter benza, koliko je bilo? Koliko je bil takrat, ja, zdaj je... 26... centov. Ja. Shit. Nekaj tacga, no? Ja, zdaj Rusija bo trenutno... A je bilo 50 centov, 50 centov. V glavnem, a veš, te stroški pol kar malo padejo. Itak, itak. Pa ti, ki si sred Rusije, boš dal, ne vem, boš dal za prenočitev, za 4 modele boš dal, kaj pa je svem, 60 evrov. Ja, ja. A razumeš, to niso stroški neki bolani, ki si ti enkrat od Krasnojarska naprej. Pa pa spet od tebe odvisen, da boš jedel na pumpi ali boš kva boš delal, a ne? Itak. Je pa to je pol znosno postane, zelo hitro, ker si iz Evrope ven. Ne pozab, stari, mi smo šli najprej še v Monako, aha, pa do Lillehammerja gor, pa čez točno, Švedsko, Finsko, pa pol šele točno, čez Rusijo. Točno. Nismo šli direkt, a veš. Točno. Eno bencinsko mi je ful ostalo spomeno, mislim, da na danskem. Ja? Ful filmska, v totalnem snegu, mega. Stari Lillehammer, ne, to je pa norveška. No. A ti veš, da to sploh ni bila ta prava bencinska, da je to reklama za firmo, ki dela motorna olja. No, ja. In so kot reklamo postavili bencinsko pumpo iz 50-ih. Ampak tako cinematična, ja, da me je prijelo, da bi se vsedel v avto in šel tam fotkati in snemati. Ja, res pravko iz neke grozljiv, brutalen kader. Ja, brutalen res, kader. Tako da ja, nice, ja, se tudi ta pot do Aten je en plus, da greš čez te revne države, ampak vseeno, benz, pa stari, benz v Makedoniji je kot pri nas, ja, benz v Srbiji je kot pri nas in benz v Atenah je 10-20 centov dražje. Dobro, da... boš pa v Srbiji pa tam malce ne jedo, ne? To pa bo ja, jedo, boš pa dober. Pazi, hotel v Skopju, glavno mesto Makedonije, ja. Zdaj, če bomo šli štiri na pot, če gre vse po sreči, za zajtrkom hotel 4 zvezdice, ja, nekaj čez 40 evrov. Zdaj, no evo, stari. 11 evrov na osebo. No, to je džabanski, ne. Ja. Tako da edina, cestnine so malo, Hrvati itak 30 evrov je cestnina tja, v eno smer. Ja. Makedonija ima 3 evre cestnino, Atena ima potem nekih 15. Sam ej, na konc, ko šti nazaj prišel, ne, ne boš štel denarja, boš ne, štel spomine, stari. Res je, in brutalen vlog. Ja, in ti boš to, stari, ti boš pol v tej poti, govoril še 30 let, ja, ne 3 leta. Ko še ko, veš, takrat, ko smo šli. Ja, ja, veš, ja. Pol za fukanje denar mogoče v tistem momentu... Dej, oš, meni tudi malo dal. Itak. Te, ma ja, jebeš denar. Za fukanje takrat ga dati žepa, sam za nazaj pa pač rečeš, aha, v redu je. Itak. Jasno. Se smejiš, pol še cel life in obuja spomine, res je, ja, res ja. Je. Zdaj sem jaz neki pameten, ki so drugi plačali, veš. Aha! Sem že šel kdaj na kakšen road trip. Vem, kako je to. Lej. To je pereča tema, youtuberi, to ni služba, ne, kako gledaš ti na to? To je danes, danes kot vidijo nekoga, ki mu rečemo mu gre, sponsor tu, sponsor tam, lepo snema, da je mu reči, živi live, ja, se tako vklopi tista lučka pri človeku, a ta pa ni garač, lenuh. Lej, stari. Kako ti zagovarjaš to, da ni res? Pa mislim... Lej, prvič, ne smeš biti jezen na to, ker ljudje prvič so zavistni, to, gremo najprej na najslabši. Tako. So zavistni, zakompleksani in mislijo, da je edino pravo delo, ali fizično delo, ali pa trpljenje. Ja. Pa če jaz razumem, jaz takšno delo tudi zelo spoštujem, ampak to ni edino delo, ki obstaja. Jaz sem v lajfu delu zelo velik, zelo trdo, tudi stari kot novinar, ki loviš roke več kot desetletje, ki sem spal v pisarni kdaj na kartonih zjutraj, ki sem prišel ob 10 zvečer na ljubljansko letališče, sfukan. Zdaj jaz bil v Barceloni, ma koj kurac, nič nisem videl. Ja, preletim ob 10 tja, grem v pisarno, delam do 5 zjutraj, da je član gor zjutraj, da smo ta prvi,
spim 2 ure na kartonih v pisarni na tleh in ob 7:30 idemo naprej. Jaz zelo veliko pa zelo trdo delo, še zdaj delam zelo veliko pa zelo trdo. Razumem pa, da nekdo to ne smatra kot delo, zato ker preprosto ne vedo. Ampak, veš, nima veze, če bi jaz imel nekoga zraven 24/7, pa da bi snemal behind the scenes, vedno se bo najdel nekdo, ki bo rekel, pa to ni delo. Ja, ja. In brez veze sploh prepričevati. Jaz vem, da delam trdo. Mrzdo, ki dela content, dela trdo. Se verjamem, da obstajajo influenceri, ki delajo za en kurac. Pa ne delajo dobro, pa verjetno tudi dobro potegnejo. Sem star, ti imaš dobrega mizarja, pa imaš slabšega mizarja, pa imaš dobrega doktorja, pa je kakšen mogoče malo površen. In pri vseh poklicih je tako. Ne mi reči, da čisto vsi delajo, ne vem koliko na hard, oni, ki pač imajo one klasične službe. A veš, kaj hočem reči? Wise pač, words. In to je pač, folk si ti izobražen, stari. Konc koncu pa na konc dneva, folk, ki pluva, dej komu ta renkat pisa za lopato prim, oni bolj, oni bolj kažejo s prstom nase, kakor name, razumeš? Ja, ja, te komentari, to primi raje za lopato. Vem, ali pa karkoli drugega. To kva ni influencer, stari. To, in te pizda besede influencer se je prijela na taka negativna konotacija, ja, ker je itak češko, ker, mislim, jaz sem pa ponosen na njo. Jaz tako, jaz sem influencer. Zakaj? Zato, ker vplivam na življenje ljudi, kako? Zato, ker vplivam na to, kjer avto boš kupil. Autentičen si. Pa dober, ampak tudi razume, ampak kjer otroški sedež bo kupil, za kjer gume se boš odločil. A veš, to niso mehni nakupi, to so pomembni nakupi. Ka konc koncev, a veš, tudi vplivajo na tvojo varnost v prometu, je stari, to nekaj šteje. In jaz, če kdo reče, ja, si ti zdaj kao neki influencer, jaz nisem kao neki influencer, jaz sem influencer in nič ni narobe s to besedo. Ne, sam folk, ko gre pač malo na jetra, ker nekdo lahko živi od tega, da dela videe. Se konc koncu, jaz priznam, stari, da jaz se igram. Delati slikce za Instagram, meni je to joy. Delati napise, pa da bo lepo zdelal, pa da bom dober content dal. Ampak stari, da se jaz danes lahko igram s telefonom, sestavljam storije, kvikije, vloge, pizda, jaz sem se moral kaj naučiti. Yep. Pa jaz sem moral kdaj kaj narediti, pa ne mal. A veš, pa, tle, v redu, hejteri, v bistvu ponovat nimajo pojma. Zavist je pa prasica. Je. In to je to. In to je, bom rekel, že ne nacionalni šport, ampak to je že bolezen. Ja. Pa ne samo slovenskega naroda, to je posod. In ja, in influenceri, beseda influencer oziroma influencer, itak, kot si rekel, je cool, ampak zaradi tistih, ki dejansko niso to, ampak jih mečejo v isti koš, smo mi, ali kdorkoli se ima za pravega influencera na slabem glasu. Ja. To je enako kot zdravniki. Ah, se zašuštali korono, ste rekli, da se cepimo. Ljudje avtomatsko ne zaupajo ostalim zdravnikom, ker so 4 izvajali teror. Ali pa policaji. Isto, evo, policaji so še boljše primerjava, evo. Stari, ti si policaj, imaš valjda na 100 policajev 5 totalnih debilov, tako ka imaš povsod drugot, ja. Ka imaš tudi, a veš, pač tako smo ljudje, nismo vsi isti stari. Niso si enako sposobni, enako dobri, enako vestni, enako polni energije. Oni že po defaultu vsak dan tam imajo nek bad energy, če morajo ustavljati pa streljati z radarjem, ne? Je valjda, da pač se komu kaj zameraš. Ma, ko je kurac te policaje, ne grejo si v kurac, ja, sam čakajo, da bo ne vem kva naredil, ne? Moja oba sta zaposlena na policiji. A res? Foter je upokojen policist. Mama je pa, zel, mama pa ni policijska, mama pa, zdaj se bom izrazil tako, kot se ona vedo nasmeji, vrti metlo na policijski postaji. A res? Tako da sta oba tam in potem veš, kakšno je bilo moje otroštvo, ko so vse tako je verili, če je volk, on naredil pizdarjo. Tako da ja, to je vedno, so dobri in slabi ljudje in to je to. Ja. Tako kot je dober mizar, je slab mizar, dober srb, slab srb, dober Hrvat. Ja, seveda. In, ampak problem je, da ta zavist, ne, to iz temi zavisti ljudje začnejo delati vse živo, samo da ti uničijo to tvojo srečo. Ne? Samo škaj. Oziroma tvoj posel. Pa škaj tudi problem? Niso samo oni problem. Problem smo tudi mi, ki se mogoče malo preveč s tem upadamo. Tako, zakaj bi mi toliko energije da nekomu, ki sam pizda, hoče neko greznico ustvariti? Ja. Mogoče je bilo najbolj zazignoriraš, ampak pizda, ti si človek, jaz sem človek, jaz nisem vsak dan enako skuliran zjutri, ker sem zafukan dan, pa kem je bilo narožo, pa nekaj se skregu, pa ta mala je težila, pa nekaj ni šlo v redu, pa ta ni plačil, pa to nisem naredil, pa jaz sem zajebil, ja. Pa policaj me je stavil, ker sem malo prehit pelo in valjda takrat, ker mogu ti biti kom, pa meren, takrat pa ti tudi daj popizdiš nazaj, ja. Pa ga, ne, sam pa so pa to uni, ki ga ovnaš, pa brišajo komentarje, da še tvoje zgine. Sam sem se že navadil print screen delati, pa pol, da če je kdo, ko mi je res stopil na živce. Ej,
Jaz vem, da si ti zbrisil, ampak jaz imam še vedno tukaj budalo ena. Ja, in po moje najbolj zlat na svet, najbolj vreden na svet je ne odpisuj, ko si jezen. Sam težko je, jaz še vedno včasih. Vem, jaz... Krvavi smo pod kožo, stari. Jaz smo navadi, još kaj naredim, recimo, če ti nekdo napiše komentar, ja. Pa ne da ti prije do živega, ampak veš, da se moti ja. In bi mu ti dokazal, ko da odpišem, hodim po stanovanju gor in dol in govorim na glas in si s tem kao mu odpisujem. In dejansko dam ven in se rečem, ma boli me kurac. Sama veš, kva je še, niso vsi komentarji, ki disajo, enako toksični. Eni komentarji so sam, ti si kreten, neizobražen, ja. Pojma nimaš, to mi je bilo sen. Pribilo pato. Če pa nekdo začne navajati neke take full shady neresnice, ki bi pa lahko maso ljudi spravljali k napačnemu razmišljanju, to je pa vi, ja. Tam se pa pol tudi jaz daj čutim dožen ga, alo stop, ja, ja. Zdaj pa tako. Ti si rekel, da je to pa tako, zdaj mo pa secerat, vse, kar si povedal, pa imamo po vrst. Takr, ojs, včasih se mi zdi pa, da je prav, da ti argumentirano napišeš nazaj, kako je bilo v resnici. Mm-hmm. Pa se ne se folk odloči, a verjamajo te, pa verjamajo nemu. Zakva se deram, pizda? Kar govori, cool je. Cool vibe, mava. Ja, ne smemo si, oziroma dobro, jaz sem že itak toliko v tem, da dejansko me ne sprovocirajo, ampak ko so pa ne resnice, takrat pa moraš stopiti, bom rekel, na bremzo in reči, ok, naj ti razložim, ne. Ja, ja, to. Tako da, pač jebi ga, moraš se braniti pred neresnicami, tisto pa ti si kreten, ti crkni peder, tvoj foter je policaj, kaj boš ti govoril, dejte ven vso zdraho in gnev, ki ga imate v sebi. Jaz sem vedno rekel, da jaz sem chamber, oziroma dvorana za to, če imaš slab dan, pedi, žali me, vam dovolim. Vam dovolim. Mislim, da bi mi dva, pa ne, dejva zdaj iti. Povej malo bolj, dejmo reči natančno, prvi vlog. Se pravi, ti si bil v Trojanah, ja. Imel si telefon. A si že kje videl, da te kdo navdušil, kakšen svetovni vloger ameriški? Pa dobro, takrat sem imel obdobje, ko sem gledal Neistata, Casey-a. Pa gledal sem še ne par, ki se jih niti ne spomnim več. Šlo je bez za to, da sem jaz vedel, da imam vsa urodja tukaj noter, da vem, da bi znov se stal vlog. Ni bilo vprašanje, a bi jaz to lahko. Ja, bolj je bilo, jaz sem se bez sprašval, kako bi moj vlog zgledal. In jaz sem rekel takrat, ne bo komotra minuta, ker sem dejansko mislil, da bo to... Minutne. V bistvu to, kar je zdaj kviki, ker sem se malo vrnil koreninam. Okay. In jaz sem hotel, nisem sploh hotel govoriti. Mogoče sam kaj, mogoče, aha, adio, ali pa adio mami rečem v prvem vlogu, ali pa ajde, čau, neki, opa, Mustang rečem, pa tako. Ker se spomnim, kad ta prvi vlog največkrat pogledam, če že. Okay. Ampak jaz sem hotel, da so to, veš, da je to kolaž sekundni mojega dneva. V bistvu to, ki je zdaj kviki, no? Ja, štekam. In to je bil, that was the whole plan. Jaz nisem nobenega, ej, jaz bom zdaj vloger ratil, zato, ker bi rad dobro zaslužil, jaz bi content delil, zato, ker bom delil tako, ko pa tret. Ja, ja, ja. Stari, jaz sem, nam so na Siolu porezali budžet za videe. In jaz sem rabil to ven iz sebe dati. Jaz rekel, fuck, bi zaskus neke zanimive avte vozem. Jaz bi to red malo pokazal, pa folk okrog mene me je vedno sprašval, kje si bil, kva si vozil, kako je bilo. In pa sem rekel, da jaz sem to pokazal. In jaz sem štartil iz tega, da sem hotel sam to iz sebe vendati. Uno, kašen dar, jaz sem spomnil, da sem delil vlog mesec pa pol, mogoče dva, ker se je začel prah dvigvat. In je tako folk ga že porajtil, pa sem ne vem, zelo hitro dobil 2-3,000 followerjev, takrat je bil to big deal. In sem imel vsak dan vlog in mi en kolega, Matej iz Volana, ki še zdaj ustvarja vodaja Volano, v bistvu je glavni in odgovorni urednik, Matej Mihenjač. Štajerc? Ne, Ljubljančan. Ampak hočem reči, da sva bila v Barceloni, vozila sva en avto in jaz sem valjda šel tja, ker sem delal prispevk za Siol, fotografije, besedilo, včasih tudi video. In piza, jaz še vmes za komotra minuto, aha, nekaj, ja, to, un, tret, pa on prav, a si predstavljaš, da plog daj sam to delu. Ja. In jaz sem se mu delu začel reči, sem rekel, are you fucking crazy? Pol pa stari posej pa začel, pa folk, ja veš, pa lupa že toliko tega vsak dan vlog, da folk ni mogel ignorirati. Itak. Pa dokar sem bil na Siolu, sem delal to čistko sam za zraven, ponudil sem Siolu ta produkt, da bi skupaj delal, ker sem bil tam ful zadovoljen. Tam so imeli pa same napačne ideje in napačno percepcijo o tem, kaj vlog je, kaj bi lahko postal.
Pa se veš, uno, glava, ki ven pogleda porezat. Ja, ja, ja. In celo imel sem čist konkretno obtožovanja, da jim kradem denar, da jaz denar seb spelem, pa tako taki glupe fore so začeli dogati. Spotika, in na koncu me odrezali. Jaz sem pa ponovil, a mi lahko so skupaj to delali. Tako da bi jaz delal 3 dni na teden za Sijol, pa 2 dni za komotr minuto, pa imamo lahko vsi od tega. Mm-hmm. Ampak pač ni bilo razumevanja. Danes sem vesel, da je tako, drugi se jim pa malo režijo. Kaj bo, ko si objavil prvi vlog, a te je bilo kaj strah? Ne, stari, ker nisem imel nobenih pričakvanj. Si vsaj poslal par friendom, ej, ti je cool, to si se nasmejal. Ja, pa pokazal sem, doma sem pokazal, pa verjetno sem kakšnemu friendu pokazal, ampak veš, meni je bilo to, kar sem videl, a veš, toliko sem že prepoznal, aha, pizda, dober flow je. Je tak. In sem rekel, da je to bi pomoč, lej, itak gledam, jaz vloge se stalo hočem, da so najprej meni všeč, pa se mi zdi, da jaz znam ujeti nek flow in če meni gre dobro, to skozi bo šlo verjetno pri večini ljudi, ali pa pač mogoče tudi ne, se jih daj tudi zajebaš. Tako da nisem od tega straha, fakt, kako bo folk reagiral, kaj bo folk rekel. Mm-hmm. Jaz sem sad začel to gor dejati. Ja, to je bilo 16. juni 2016. In pa se nisem ostavil, pa še zdaj laufam. No. Time flies. Kaj pa zdaj, ko snemaš vloge, pošleš še komu preden daš na YouTube, tako li da ti da kakšno... Ne. Ne. Da, imaš kaj, punci dam za pogledat, da okay. Kakšen kviki, ampak to je bolj za to ideji, to bo šele jutri gor, a če vas skupaj pogledat, ko ona je pa hudo kreativna in mi kdaj kakšen predlog, tudi za kakšno spremembo, ker pa tudi zelo cenim. A veš, ne glede na to, kje si, koliko si naredil, koliko si videl, koliko znaš dobro video sestaviti, pizda ne smeš biti, mislim, je prav, da imaš odprto glavo, zato ti kdo drug lahko kaj predlaga. Ja, res, ja. Tudi če ne izhaja iz videoprodukcije. In to je v bistvu najbolj fajn, ker ti misliš, da točno viješ, kako bi moral biti, pa ti pa je reče, e, kaj pa, če bi sam te dva kadra zamenil, a pa bi tega malo prej odrezil in ti si uno, puh, the best. Ja, ja. In je pol video zaradi dveh mehnih sprememb še 20% boljši. Tako, no. Je, to jaz sem tudi vedno, pa moje par tako kolegov pošljam. Ja. In če vsi potredijo, niti ne razmišljam, vržem vam. Ja, ja. Ampak je pa res, da včasih tudi naspana glava dosti pomeni, da drugi dan pogledaš. Stari. Video po, in ja. Pol pa to pa je pa lahko to slaba stvar, ker pol pa cel vlog spremeniš vse. Stari, pa tudi v eno trenutku moraš nekaj šraufati. Ja. Je pa, veš, to je isto, kar pri besedilu. Zdaj, ki jaz napišem en besedil, je the shit. Ba stari, da ga jutri zjutraj pogledam, aha, tole bi lahko zamenil, tole bi lahko spremenil, zato jaz tudi vlogo za nazaj ne gledam pogosto, če sploh. Okay. Uno, to sem naredil, v tistem trenutku sem jaz del uredil, gremo zdaj naprej. Ker če ne, stari, če ne se zaciklaš, pa sam peglaš, ja. Na konc pa pizda si že zdavni presegel neko uno kvoto, pa dej ven, gremo naprej. Tok za fuku že nisi. Viš, jaz pa to ne znam, red stop. Se je zajeban. Jaz bom poznal, ne vem. En video delati, dokler ne bo v nulo, tako ko želim. A si perfekcionist, ne? Ja. Ja, to je... To sem že na več streamih povedal. Sploh, kar se tiče glasbe, to... Ja. Ko se gre za zvok, to sem pa... To pa znam biti prav psiho, ne? Ampak video, okej, video, bom rekel, zvok, bom rekel, ima več dimenzij kot video. Ja. Pri videu si pač priješ do te, aha, tu več ne moram. Če kontrast nabijem, bom grdo, ja. Lahko zmanjšam. Pri zvoku... Tu pa delaš, kar hočeš, ne. In ko delam video, samo recimo vloge, ali to, cool se stavim, aha, flow ima, malo spremljim, to je to zvok, pa... To lahko, to en moj dan lahko traja tako space, poslušam space, ni prav, še enkrat space, poslušam, ni prav. In samo, ne vem, za, dejmo reči, pol verza, porabiš 3 ure, ne, ni prav, aha. Ja, ker si, ti si pa že madman v tistem trenutku, pa si že uno, jaz moram ven. In ne moreš, dokler ni to. In ko poslušaš, fuck, to je to. To je to, in potem si cel moker, lačen, ja, gnil. Ampak zaradi tega smo, kjer smo. Ja, seveda. Se ti malo premikaš lestvico naprej za sebe. Itak. Ker če bi bil po moje z vsem zadovoljen, verjetno tudi publika bi rekla, pizda, kaj je z Vauksom, kaj je s Cirilom, nazoduje ta. Včasih je bilo vse popredalčko, no zdaj kar nekaj nametano, ne. Dobar, je res, da jaz tudi doskrat zdaj vlečem kakšne bližnjice, ker sem včasih več različnih šotov naredil za vlog. Mm-hmm. Jaz tudi priznam, pa sem ta prvi, ki priznam, da so moji vlogi pogosto manj pestri. Mm-hmm. Ampak, veš, včasih nisem pa toliko na Instagramu delu, pa nisem toliko storijev naredil, pa nisem kvikije delu, veš? Ja, težko je. Stari, če nekje dodaš, moraš nekje oduzeti, pa pika. Težko je biti. Če ne, pa se lahko raztrgaš, pa omreš. Na vseh frontah je jebeno biti močen, ja. Ja. Ja, in tudi tanka je linija med, bom rekel,
perfekcijo in pretiravanjem, ne? Ja, seveda. Ker ja. ti misliš, zdaj bom to naredil, to bojo ljudje upazili, ja. Pol daš ven, si naredil nek transition, bolan, noben ni napisal. Ne, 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 ti itak največ opaziš, ljudje ja. Ponovat manj opazijo. Ne? In opazijo lih tisto, kar, ne vem, ti daš kar nek file not vlog ali neki, In 20 komentarjev, haha, na 044 sem se nasmejal. Za eno tranzicijo, ker si porabil 4 ure, pa niti en ni napisal, fuck, to so pa skills. Ne? Sam na konc dneva ti to delaš, zato ki bi rad tudi sebe zadovoljil. Tako, itak. Ker je pa tudi ful pomemben, ne? Da veš, itak, da si ti zadovoljen, ne samo unika gledajo. Zakvaj te skozi točen, pizda, se bom nehal. Ti, ker vse se navajam, da me vedno pajtla ta tik, tako da če me točeš, svoj ne upazim. Deva zid malo na ta štrom. Ja. Kaj bi ti rekel za zed, da ta štrom vedno večje teh električnih pogonov? Pa stari, jaz se pogovarjam. A je to plus ali je minus? Ta štrom enačba je zelo kompleksna. Jaz se tudi ne čutim do konca verodostojenega, da bi sodil. Lahko pa povem, kaj mislim. Tako, definitivno, tvoje mnenje, ne, da se ti... Pač, lej, recimo ena je zdaj to, da bodo da v Evropi po letu 2035 oziroma od leta 2035 ne boš več mogel kupiti novega avtomobila z motorjem na notranje izgorevanje. Tako je. Jaz razumem, da so to smeli cilji, da so to cilji, ki so jih mingrede si zadali ali pa določili tudi tisti, ki pogosto ne vedo dosti ali pa predvsem mogoče boljša beseda dovolj o mobilnosti, v tem, kako se bo razvijala infrastruktura, ker, a veš, stari, ti si doma v hiši. Najbrž se ne prevoziš ogromen in mogoče bi ti lahko imel električen avto. A bo infrastruktura v 12 letih, pa 13, napredvala do te mere, da bo vsak, ki živi v bloku, imel dostop do neobičajne, ampak hitre polnilnice, stanovanj, veš, koliko je, ne? Zdaj, drugo vprašanje se bo, a v omrežje to preneslo. Jaz mislim, da v omrežje, to se bo že optimiziralo, ampak pizda, ljudje bo še vedno tam živeli, kjer živijo. Ti ne boš kabla vlekel 12 štuk. Jaz verjam, da velik stvari bo optimizirani do takrat, se znam, ki se trudijo. Ampak pa pogledaš, pa stopiš na drug del enačbe. A veš, ti kot voznik električnega avtomobila in jaz e-mobilnost podpiram, ker se mi zdi, da obstajajo ljudje, ki jim to, ne samo, da jim je pisan na kožo, tudi se mi zdi, da če gledaš to celotno računico e-avtomobil, pa recimo en dizel, da se mi zdi, da je vse malo prednosti e-avtomobil, ampak tukaj ne bi dal roko v ogen. Ti kot voznik električnega avtomobila si na nek način opravim krivde, ker pa še ne pomeni, da nekje drugje na svetu ne gre kupenih emisijo luft, da se naredi baterija in tako naprej. A razumeš? Pa konc koncov od ja. Štrom morajo nekaj prideti. Ne pride več štrom od sonca, pa od ne termoelektrarn, ampak hidroelektrarn in tako naprej. A veš ta, pa plus, kje se rudari za surovine, za liti in tako naprej. A ima res vse znamke, ki tako zelo ponosno trdijo, da surovine, ki jih pridobivajo oni, so to iz urodnikov, ki imajo vse ustrezne certifikate, da njihovi delavci delajo v ustreznih pogojih. Jaz verjamem, da se vsi trudijo, da bi bili pogoji za vse maksimalno dobri. Vprašanje je pa, če to vedno drži. In pač to je tak kompleksen problem, ki bi rabo imeti 12 strokovnjakov takih brez ega, ki bi znali brez dlake na jeziku pa brez nekih lastnih agent povedati čist zares, kako vse stvari stojijo. Kako bom jaz kurac, pa tudi če se cel life ukvarjam za dobilo, vedel, kaj vse zadi. Je pa Slovenija na nek način idealna država za e-auto. Če izuzamo Ljubljansko regijo, imamo Štajersko, Gorenjsko, Primorsko, ogromen sonca, Prekmurje. In ga lahko izkoristimo to energijo, pa mehne prevožene razdalje povprečne na dan. In bi lahko imeli e-vozila, seveda, pa imamo 200 tisoč hiš, pa lahko kolektore na streho damo, pa lahko zberamo energijo, pa lahko filamo baterije, pa lahko prodajamo štrom. Vse super, ampak, a veš, to je zdaj gledanje sliši ene prati enačbe. Ampak, sej, konc koncu, le, jaz recimo nisem v redu kupiti za električen avto. Jaz se zelo, zelo pogosto vozim iz Maribora v Ljubljano, delam nepredvidene skoke še levo, desno. In sorry, pizda, hitrih polnilnic v tem trenutku ni to, da bi jaz bil ves čas meren. Živim v Mariboru v bloku. Kje bom tam filu? Ti imaš hibrida, ne? Jaz imam navadnega hibrida, ker imaš tudi priključne hibride, ki jih napolniš baterijo do 40-50 km na elektriko. Moj hibrid je pa samopolnilni. Ok, štekam. Samopolnilna baterija, ker pomeni, da se fila z odvečno motorjeno energijo, oziroma z kinetično energijo nabrano med klancu nazdo ali pa konc koncu z nabrano energijo, ko se ti voziš pa tako naprej. Ker pomeni, da jaz nič ne skrbim, kdaj bo šel na štrom, kdaj bo šel na benzin, kdaj bo šel na oboje in tako naprej. In to je zame v tem trenutku najboljša varianta, de facto. Jaz imam bencinski avto, moja mašina, mojega avtomobila bencinska je 2,5 litra, imam 220 konjev, ogrom prtlažnik, velik avto,
zmogljiv full gre, dizelsko imam pa porabo. Se pravi, se lahko, če nisem na avtocesti, vozim s 5 litri na 100 km, če sem na avtocesti, pa na 6 pa pol. Pa imam vrhunski avto, pa sem ful zadovoljen, a veš. Zame je to super, za enega bi bil pa to shit. Pa naredi na dan 60 km ali pa 30, bi se pa lahko sam na štram vozil, če bom priključen ga hibrida. In druga stvar, najbolj pomembna, so pa to cene teh avtomobilov. Ja, seveda, se to je tehnologija, ki je še vedno razmeroma draga, recimo plug-in hibridi so dragi, električni avtomobili so še vedno razmeroma dragi, in ti za 30 evrov ne dobiš električen avto velikosti. Eno ne, jajco navadno. Pa ja, pa sej tudi tukaj so se stvari že zboljšali, ampak dejstvo pa je, da cene gre tudi počas dol. Sej to se bo moral nekako zniveljati, že... ampak stari, ne pozab, uprost. Ne, še kaj... to, štrom je zdaj razmeroma dostopen. Pol, kaj bomo imeli električne avte, vsi bo tudi štrom, isto tako drag, kaj zdaj bencin. Yep. A veš, to so vse pol, se išče nek ekvilibrijum, neko ravnovesje. Ja, ja, itak, itak, nikoli ne bo. Star, jaz sam rentam, cel čas pizdo, sam pizdim neki. Ne, ne, pravilno, nikoli po moje ne bo idealno za človeka, da bi ne, rekli, sveda, ne. Že tu pri cenah. Lih malo, malo pred streamom, par ur pred streamom, sem šel gledati cene Tesle. Stari, pod 40 jorjev ni bilo avta. Ja, jaz zdaj testi, a veš, da pa prav ne vem. Govorim na Autonet. Ja, vem, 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 ja. Za 40 jorjev jaz dobim že eno M3 brutalno. Ja, to tudi res. E92, tako to tudi res. Ena lepših M3. Ja, dobiš pa en čudovit velik družinski karavan z zmogljivim dizelskim motorjem. Tako. Vse vse en. In lih prej sem gledal, recimo, da bi mi... Mafia Wagon, hvala za donacijo. Lih prej sem gledal, recimo, da bi za mene fotel poklical in bi rekel, Janču, jaz sem podedoval ful denarja, evo ti 60 jurjev, kupi si avto. Stari, v life ne bi kupil električen, trenutnem stanju. Ne vem, čez 20 let bom lahko nor na električnem. Ja, seveda. Sem šel gledati RS7, 2-15 letnik, 6 jurjev. No, to vidiš. Je to, kdaj ja. Prijem po njega. Ja, vem, in, ja. In recimo, ko gledam Audi e-tron GTM, je trenutno najlepši ja. Električni avto. Ja, ja. Brutalen, 130 jurjev. Spravo, ja, to vem, so ja. Dve RS7 ki. Ja, vem, ja. RS7 ki ima V8 motor, 520-560 km. Dobar, sam stari je tudi zdržovanje tazga avta. Itak, itak. Sam ti, ko se usedeš v elektriko, je vožnja taka. Ej, stop. Nič. Ej, zdaj pa pauza, ne. Jaz moram reči, da bom pa tudi zagovarjal električne avte. Okay. Ker ne samo, da imaš instanten navor. Vožnja z električnim avtom je lahko tudi zelo prijetna. A veš, niso električni avti, ker ima koj kurac to rabimo. Ja, sem ni... Ja, to pa je res. Ampak jaz zdaj recimo testiram poleg Explorerja, testiram še Tesla Y. Mm-hmm. Stari, ko se je moja punca notro sedla, je pa jaz sem občutek, da se vozim v dnevni sobi. Nje je bilo super lepo, da ni stikal, itak, da je lepa lesena armaturka, da je samo en zaslon. Veš, folk, en folk popizdeva, enim je pa the shit. In tudi s Tesla se voziti super lepo. Sploh ta, ki je ta, ki prihaja z proizvodne linije v Berlinu, ki je the best sestavljeno in je res... Bit, priznam, užitek v tem avto, pa tudi nimaš tiske anksioznosti, a boš imel dost do meta ali ne. Tako, ko sem jaz vozil, če nisem nič pičil, sem naredil z lahkoto 450 km. A veš, se to, kva, če imaš povornik benzina, jih pa 320 narediš. Ja, kaj pa, že ko sem prej omenil, e-tron GTS ga že vozil? Sem, se zdaj ga nisem na testu. Izkušnja? Je stari avto, je raketa, ja, pa tudi dober sestavljen, dober zgleda, vrhunsko. Zgleda res, res, zgleda pa res vrhunsko, ja. Ja, bil sem na domači predstaviti v Izoli leto, dobro leto, a leto pa pol nazaj. Fajn avto, znači nijem kje za reč, stari. Ja, je kar žival, eden ga imel celju rdečega, ga videvam. In takrat pa deč, upi za drzna izbira, ej. Takrat sem se ga prvič videl, sem rekel, okej, okay, Sara, če greva kdaj na elektriko, hočem to. Ja, ja, ja. Ali pa i8, kaj pa i8, kaj pa je tvoje menje v i8? Mislim, i8 je super avto, školiko je že star, pa še vedno je super. To je hibrid ali je totalno električni pogon? Ne, to je električni pogon, ampak ne, ne, združen je z 1,5 litrskim bencinskim trivalnikom. Ok. Pa sem zdaj malo pozabil skupno zmogljivost, ampak to je avto, ki je na trgu praktično nespremenjeni obliki že 10 let, mm-hmm. skor, 8. Pa je super, super se pele. Kaj pa domet? Bo je ful kurca domet pri 8, da je za en drek. Ja, zato ker je majhna baterija, pa ne vem na pamet zdaj številka, veš. Ampak zato pa pač ti uporabljaš bencinski motor tudi kot podaljšovalnik dosega, ne. Mogoče fun fact za i8, jaz sem po sliku ogromno avtomobilov. Ta avto je ful težko najdeš dober kot. Kaj ga ti vidiš na ulici, rečeš fuck your spaceship. Mm-hmm. Kaj ga moraš pa objektiv ujeti, se moraš pa ful matre, da ven potegneš to, kar z učem vidiš. To imajo vsi BMW. Res? Ja, pa ne, ma nimajo čisto vsi, ampak ta je pa prav smotan za slikat. No. Ker recimo, jaz pri svojem opažam, ko ga gledaš, vsakega kota ok, top.
Ko hočeš pa ujet, imam pa prav, lej, imam štiri kadre in teh kadrov se sko smrdi. Ja. In če gremo daj na kakšen mit in da ga en v napačnem kotu fotka, prosim zbriši. Ti si perfuka. In dejansko to je res. In tako tudi ko fotkam, ko srečam M3, ko na cesti, novo, staro, in jih fotkam, ali vsak avto si pofotkam. Dejansko vedno enak kadr lovim pri teh BMW in samo v tem kadru BMW na fotki izgleda, uživo je drugo. Lej, enim avtom paše, da jih slikaš nizko. Ja. Enim paše ful visok, enim paše tri četrt spredi, tri četrt zadnji. Ja, ja. Enim sam stranska silhueta, vsak avto ima neko svojo specifiko, pizda. Tako da BMW so kar zahteven trdorek za fotkati. Kva, upis, da jih je enih vprašanj. Ja, se bomo. Ja. Dobro, za elektriko sem tukaj lih enega prehitel, je rekel, evo, Vaux, za malo si me prehitil, ha, ha, ha. Se pravi, dokler bova midva živa, sigurno bodo še dizli in bencinari ropotali. Še nekaj časa, seveda tudi vse manj, ne? Ampak ne pozabi, tudi te obstoječi avti se mi zdi, da pol, ki se jih bo mogoče enkrat razmeroma kmal nehal delati, da se jih bo kar naenkrat pa bolj temeljito tudi vzdržvali. Ampak kaj misliš, kako oni mislijo to narediti? A mislijo kdaj, dobro, verjetno to počasi, ampak verjamem, da je cilj, da enkrat dizelskih, sploh dizelskih motorov na cesti več ne bo. Ja. Kam potem z vsem tem železom? Eni ljudje bojo hoteli to imeti doma, ker so pač sentimentalno navezani. Ja, pa vse ti avti bodo ostali, se bojo še vedno lahko vozili. Ampak ne, recimo, da prijemo tako daleč, da dizelskega avta na cesti več ne sme biti, če ne greš v zapor. Ja. Pa stari se pa jih pa ne bo več. Ali bojo dali bujne denarce ljudem, da bo rekli, ajde, vozi, saj dobim 300. Ma jaz mislim, da bo neka regulativa. Neki mora biti. Ali pa mogoče pis, da bo pa folk jebi ga, se bo moral spaljazniti. Se predstavljaš človek, ki ima doma 10 Ferrarijev kolekcija, vredno 6 milijonov evrov in več. In da pride... Ma jaz mislim, da izjeme vedno bodo. Recimo, da pododuje po pra detko in smo 2200. Ja. In te Ferrari so še vedno doma in pride novica, da zjutrišnjim dnem. Kar je možno, evo, rekli so nam, da zjutrišnji dan ne smeš iti v drugo občino, stari. Ja. Kje ne bo, da ti ne smeš... Da ni več bencinera na cesti in konc. A tip ima 10 Ferrari vrednih pol milijarde. Ne sme iti z njimi na cesti. Ja, lepa, si bo pa svojo pisto naredil. Ja, se... Ali bo pa imel avto kot razstavni eksponat. In tako ka, ne vem, lovska letala na letališčih. Sam veš, kako je to. To je enako, da imaš dobro babo in jo lahko samo gledaš. A jebi ga? Možda bi jo rad povozil, ne? Ja, seveda. Dobro, upam, da dokler sem jaz živ, tega ne pride, ker imam rad zvok. Ma tudi, dej vas je diskutirati o dizelskih motorjih. A ima lahko dizelski motor hud zvok? Da se obrneš in rečeš, ok, ta dizel se pa lepo dere. Kjera znamka je že bila tista... A ja, Maserati je imel to prvi dizel, ki je mu res hud zvok. Načeloma pa ne. No. Mislim, lahko ti... Traktor. Lahko ti mrski. Ma ne, pa se imaš dizel, ki so uglajeni, stari, ki lepo... A veš, ampak... Ne, sem to je v šest gor, ne? Ja, seveda, ampak ne fair je sploh dizelske motorje primerjati z nekim reskim zvokom Ferrari V8 motorja, ne vem, 360 čelen stradale. Vala. A veš, tako, to so zdaj jabuke pa, ne vem, kumare. Dajmo to pustiti primer. Dizdi so... Eni so, imajo čisto redu sound načeloma, pa pač, kaj zdaj? Pač ni to, se imajo pa druge prednosti, ne? Ker tisti avto, ki imam pokrit, ne, dizelski motor. Ja, ne? Vem, ja. In jaz zdaj, odkar ga imam s fanti, ki sem izpoznal, delamo na tem, da dobi zvok, ampak za 4 cilindre. Ja. Ker pač motor ima šloh 1.8 litrski, ne? Ja. Za 4 cilindre, pizdarija mi je že marsi kateri tako, dajmo reč, Benz fanatik rekel, sem bil presenečen. Samaš kaj, ti zvok probaš dobro dobiti s tem, da kaj prelagajaš izpuh, ne pa motorja. Tako je izpuh. To pa je drugo, stari. Ko to pa pravi... zvrtaš eno luka not, pa si tam. Ne, nismo šli lihu najbolj seljočizem. Ne, se smo, dali smo resonator dol, pa lonc. Ja. Pa se pravi, cevi smo še razširili, da je bolj globok zvok. Ja. Pa na dva, ne. Tako da ni no, še vidiš. To. Še katalizator je gor. Se pravi, straight pipe je še možnost. A ja, stari straight. Ja, pa vidiš, da se to pa pol tudi bo, se da. Bo dobil zvok v šest, bo. Moram posneti video o tem svojem avtu, ker da povem vse, kdo kaj je delal. Nič folk, dite zdaj vidi, kaj ga vprašati. Ajde, zdaj bom malo odgovarjal na vaše vprašanja. Gdje da prijem, jaz malo bližji, stari, ker sem zdi, da sem fucking slep. Dokaj zdaj sprašujejo, da mi zdaj pove, V8, V10 ali V12? Ja, odvisno od avta, stari. Če mi rečeš V8, bom rekel, ja, super, lahko... AMG.
Ja, recimo, ali pa kakšen starejši Ferrari, ali pa kaj tazga. V10, pa vemo, kje smo. Carrera GT, Porsche, Lexus LFA. V12, po gremo pa lahko. Kaj pa je svem, stari? Aston Lambo. Martin kakšen, ali pa kaj? Kaj pa zvok, tisti tipičen zvok Lamborghini, ja. Pa ja, Lambo ti imajo vrhunski zvok. Tisti V10 dejansko zveni kot formula. Ja, čeprav jaz tukaj pri Lambo, to bi šel bolj nazaj, recimo kakšen... Diablo VT ali pa kaj tazga, veš, tisti avti so bili bolani pa tako. Tako da, veš, težko je, kar reš, to je tako, kaj ne vem, kvaj boš Audi ali BMW, pizda, stari, ne moram ti povedati. Teš, ja, to so... Dajmo se mi zdaj ustaviti, kjer Audi, kjer BMW, sam to so ljudje, ki so, veš, ki so ljubitelji znam, ki bi radi nek definitivni odgovor. Pa to greš od avto, od avto, od motorja do motorja, od, a veš. Ja, to je Messi Ronaldo, to ne moraš. Ne, pa to je brez veze. Veš, kaj to... Tudi ljudje niso sposobni včasih razlikovati med najljubši pa najboljši. Pa tudi kaj zdaj najboljš? Ne, a veš, imaš neka objektivna merjenja ali pa kva je meni všeč, pa kva je tepo všeč. Brez veze se kregal, da vam in dvo živata. Vse pravi, o barvah in o glasbi, oziroma o barvah in o okusu je prepovedano razpravljati. Ne? Recimo, zakaj pa ne? Dajmo zdaj, evo... A pa poskrolamo tudi kaj gore, ali zdaj sam na nov gledam? Gdemo iti da dol, vsakaj poskrolaš gor, prihajajo oh. Novi dol. Evo, tu sem. Jo, od 1 do 10, koliko cena event v Logacu? Jaz bi rekel, pa kaj pa sem, jaz nisem bil tudi do konca, slišim, da je bil dež. Jaz bi rekel 8,5. Za prvič v bistvu zelo dober, ker iz nule narest event s tok ljudmi, pa stok moving parts, a veš, v bistvu na nekaj čim bi lahko rekel, da stari, to je bila svaštarnica, Exatlon, Strongman, Tuvrnaki, RC Cars, Drift Taxi, vse je bilo, tehnovanje, nice. To je fu zajeban skupi spraviti. Tako da A for effort, zato, ker so fantje skupi spravili, sem glih govoril z organizatorjem, da je mogoče rekel, da je bil še blessing in disguise, to se pravi, blagoslov so imeli, da je dež padel, da ni bilo še 2 jurja ekstra ljudi, ki pa bi se jim pa logistika sesula. Pri hrani, pri taksijih in tako naprej, no. Evo, dobro vprašanje o OJ Games V2. 335i. Ali je v redu za prvi avto? Sem stari... V redu, avto je lahko kjerko za prvo avto, odvisno, kaj misliš z njim delati, ne, a boš z glavo vozil ali ne, se to ima avto, ima, stari se spavno sem vozil 335i. To je že M3 killer. Ja, lahko je, ja. Čeprav, mislim, ne, super, nič ne bom rekel, spavno se prav testnega avta, testiral sem ga 2010 jeseni 335i z takrat začetnimi deli teh zafukanih paketov, ki jih ima BMW, vrhunski avto. Bucket seats, neke nalepke, imel pa to super mašine. Če ne grejo zelo v nebo. A res? Za 335. Mislim, da pod 18 jurjev ga že ne dobiš več. Cool. Tako da je kar redek ta motor in s komerkoli govorim, pravijo z minimalnim pridelavami M3 killer. Ne? Ja, verjamem, seveda, se je ful zmogljiv. Ampak kaj bi ti, dejmo reči, kaj bi ti najbolj svetoval? Dejmo, ajde, imaš otroka, 18 let ima, želi si prvi avto. Kaj bi svetoval? To je zelo zajebano, ampak... Ok, kaj, a otrok hoče imeti športno avto ali samo avto? Ja, kaj bi ti kot izkušen šofer, kot izkušen poznavalec avtomobilov svetoval svojih hčerki za prvi avto? Pa čez jaz bi rekel... Stara, 18. Čez 10. Ok, takrat... Ne, ampak, lej, jaz bi rekel, da je en avto, ki ni prevelik, zato da se ti nauči, da je okreten, ker se boš vozila v mestu. En avto, ki ni izjemno drag, neki rabljenega, ampak obenem toliko nov, da je opremljen z tistimi varnostnimi sistemi, ki jih jaz zahtevam, da so noter. To so? Ja... Osnovni varnostni sistem je recimo že, ne vem, biper za parkirati, se to je tudi varnostni sistem, ja. Ti narediš neke glupe buške, ESP, valjda, se to ima zdaj že vsi sodobni, sem jaz gor rastu, ne, jaz sem zato svoje prvo avto sesu, zato ker sem pač zabluzil, sem nepravilno reagiral, a drugač pa, ne vem, mogoče samodejno zaviranje ali pa pomoč pri zaviranju, če vidiš, da bo nalet ali pa kaj tacka, takšne stvari so kar nujne, no. To je to, ampak nek zmeran avto. Stari, se v avtu, verjetno boš v lajfu zamenil ene par avtomobilov. Dej se nauči zmerno, pa z glavo, pol pa pač lahko večaš apetite, ne? Se pravi, klasika za prvi avto. Pa ne, vzajme Clio, to se vse. Lih sem to reči Clio. Ne, zakaj pa ne? Se to je, mislim, to je, zdaj sem najbolj klišejski avto, rekom, pa Clio recimo super avto za zmeren dnar, pa Fordi recimo dober, imaš dober value for money, ali pa recimo kakšna Kia pa tako naprej. Kolega, lih kupil Ford
Mondeo v 625. Za 250 evrov ga je dobil. Ja, una, plava barva, veš. Tako, tako. Ja, vem, vem. Rjast, ampak V6. Da vidimo, kaj še šest. Aha, Lauda ali Sena, sprašuje Anže Škrbec. Jaz... Oba že žal pokojna. Pa ja, imaš kaj, ne vem, jaz zelo veliko spoštovanje čutim do obeh, so bila zelo pomembna za svoj šport. Uh-huh. Ne bi se mogel odločiti, ali bi pa mogoče rajš porekel, pa pa rajš Mansell ali pa Prost, no. Kaj pa? Kaj pa Schumacher in eden napisal Schumacher in Hakkinen? Jaz sem takrat za Hakkinena navijal. Tudi je imel Schumacher neke češke fore, tudi z Damonom Hillom se spavnil v Avstraliji pa tako naprej. Uh-huh. Tako da zelo cenim Schumacherja in je bil izjemen dirkač seveda, ampak vedno sem pa nekak bil na drugi strani. To se pravi za Hilla, za Hakkinena pa poznaj še za kakšno druge. No. Žiga Jursinovič sprašuje, ali bi dovolil za prvi avto avtomatika? Seveda. Se pravi, z avtomatiki neš robe, stari se, to je udobje. Ampak vsi toliko ročni. Ma daj nehi, tudi to je šlo že malo mim. Kaj, recimo, mislim, 300, kaj imam 335i, prosim reče, da je ročni. Ja. Čaki, sam to je spet drugo, zato ker ti odvisen kao da avto hočeš. Se pravi, za dirkalnik je ročni. Odvisno. Eni, ne, pa se eni samodejni ali pa robotizirani menjalniki so vrhunski. Mm-hmm. Sam recimo, pizda, pri Megano RS bi ti ga odsvetval. Mm-hmm. Avtomatskega. Ja, zato ker se mi zdi, da je bil vse ni delo tako, kot sem jaz želel, pa je pameten. Mm-hmm. Pa sem v ročnem fulbolu živel z ročnim, ne? Ampak pizda, pri enih avtih so pa pustimo zdaj Porsche, pa BMW, ja, M, ja, ja. Ki so vrhunske avtomatke, a ne? Pri enih avtih je pa pač, ne vem, ali pa Fiesta ST, ali se Fiesta ST spah nima, ve, sam ročni meni se stija, ne. Glavno odvisen od avta, no. Ni kar vedno ročni. Ja, stari, lej, 90% časa se ti voziš v prometu po gužvah, pa imaš to tret, pa vala, da boš imel avtomatski menjalnik, da boš bolj easy, ne. Ja, jaz mislim, da avtomatski menjalnik, govorim ob nekih normalnih uporabljah, ti en ta stres vzame, da ne rabiš sistemi. Cvoh, Ljubljana, gužva, samo gaz brem, za gaz brem. Ja, točno tako. Tako da za prvi avto svojemu otroku bi po moje vzel avtomatik. Ja. Oziroma, ajde, naj se malo drka na ročnem, ko vidim, da oblada zdaj pa. Ja. Ker vseeno moraš znati. Ne, tudi to je prav, da otrok zna pa ve, tako, absolutno. Spok speljevanje na takih brezročne. Se to je, pa se imajo vsi avtomaži hill holder. To je del neke osnovne izobrazbe. To je res je. Da idemo dalje, kaj sprašujejo. Pozdrav obema, pozdrav nazaj Jozo. SMQO sprašuje... Tonale pride na test. Ja, pride na test čez en mesec. Alfa, to je srednje velik oziroma razmeroma kompakten SUV od Alfe, pride na test in bo vlog in bo Instagram report. Tisto Alfa bi imel Giulia. Hudo, ja. GT. 520 konjev, ako. Zelena, rumene, čeljost. Jaz sem glih včeraj na zeleno videl. Si se vozil že v njej? Ja, sem naredil vlog z nobruhu, ko sem je vozil. Zadovoljna. Mislim, zadovoljen. Ja, ona je bila tudi zadovoljna. To sem jo te, ja. Kva misl? Ne, ful dober avto, stari. Je, bi ga vzel prej ka M3. Je kar, sem se kar napasil oči na enih fotkah, brutalna je, res je brutalna. Ja. Oh, mogoče enkrat, ko bomo imeli dinarčke, koliko je 100 jurjev od 80, 90. Stari, ja, veš, da se ne spavljam več. Tu nekje, mislim, hitro da. Hitro pozabim te cifre, veš. Boš, da ne vem, koliko stane te avti. Matej Aubel, koliko je testnih Golf 8R v slo? Na Driving Experience sem ga vozil, ampak je Mission Impossible ga dobiti privat. Ja, seveda, zato, ker ni testnih avtov teh. Pravi, to je ta najnovejši Golf. Ja, a ga boš kupil? A veš, ne vem, teh avtov se mi zdi, da jih, mislim, teh avtov je veliko v Sloveniji, sem testnih pa praktično nečno. Pa kakšno avto hišo ga zihar ima, si vse poklical, Matej. A ja, Matej, si to si ti. A si poklical kakšno avto hišo, poznamo dela. Ok, ja. Pozdrav, Matej. Kaj pa GTI, stari, tega je vedno več na cesti. Ja, zato je super avto, sploh ta nov. Pff, stari, ta nov GTI se pele vrhunsko, ful boljško prej. Se to verjamem, sam veš, kako je. Manj pod krmarjena. En model je že stokrat vprašal, kva je v tem, kaj, a lahko to odgovorim? Ja, da bo mer, ki vidim, da se ful trudne. No, dej, ker jaz mar si kaj ne preberem. A kaj komotor misli o tem, da ima BMW mesečno ročnino za gretje sedežev? A je to že, ali to še lebo, ali so malo grozil sam? Aha, to obstaja. Lej, dejstvo je, da vse več stvari se bo dal updateat naknadno, oziroma sprožati stovarne. Se pravi, oni bojo... Ampak, ej, folk, povej. To ni nič novega. Prvič slišim, 15 let nazaj so že imela, pa 10 let nazaj je že imel vsak Passat ugrajen tempomat.
Sam fora je bila, se zdaj ima že vsi praktično, ampak fora je bila, a si ti v bistvu zraven dobil še ročko za tempomat ali ne? Okay. A štekaš? Ja. Se to ni več, to, mislim, veliko avto ima stvari, recimo tempomat, se je, moj Passat nima tempomata, pa fok šel, pa je kupil to pravo ročko, pa ga je imel. Se pravi, BMW dela v te smeri, da če se boš ti hotel gret, boš plačal na mesec toliko in toliko evrov, da ti bo nek Nemc, ne vem kje, ja. To omogočil. Ej, jaz ne vem, zdaj moram priznati, sem je malo narodno, ne vem, koliko je to preverjena informacija, vem, da so neki o tem govorili mesec, dva nazaj in ne bi uposoditi. Ja, ampak pač dejstvo pa je, da ti lahko 100 stvari sprožeš od deleč. Gre ti, sedeš do to in tret, pri BMW-ju še, ne, mogoče blinkerje ali pa to, ali pa to že teži. Svašta. Da vidim tu, Lamborghini. Kaj? Ciril je rekel, da se pravilno izgovori Lamborghini. Res je, Italijani, ki je to njihova znamka, izgovarja o Lamborghini. Ne, to ni res. Ni res. Gremo naprej. Nimamo, spoh ni nimamo, gremo naprej. To že, imaš na YouTube, napiši Lamborghini pronunciation, imaš bravo. Enega iz supervisor ali iz Lamborghini, ki pove, kako se Lamborghini. Lamborghini! Tako, isto kot... Kako bi rekel, Lamborghini, pitaš vsu glavo. Isto kot ni Versace, ampak Versace. To si je rekel zdaj pa tako, da ni zdajem. Ja. V nulo si jo od pulu. Ne mi o njej, ti si imel tu eno sceno z njo. Ja. Pa ne mi o njej. Tako, tu sem videl eno, aha, grevo kar po vrsti. Anže, škrbec avto, ki ti je najbolj, ki ti najbolj vzbuja nostalgijo, dobro vprašanje, Anže. Pa stari ne vem, a zdaj, a veš, a to avti, ki sem jih testiral, ja, kaj pa je sve? Renault 5. Ne, a veš kaj, a veš kaj. Vsakič, ko vidim prvo Fiesto ST, torej avto, ki je star zdaj že skoraj 15 let. Okay. Se spomnim, to je 2.0, 150 konjev, sprednji pogon, nothing fancy, ampak avto, ki vsakič, ki ga vidim, rečem, fuck, koliko se je bilo fajn voziti s tistim avtom. Fiesta ST. Fiesta ST, veš kdo mi je, kjer je avto, mi je hod, Ford Focus RS, tisti modra barva. Ja, vem, kjer je. Deadly. Yeah. 35-40 jurjev, brutal, res je hod. Drift malo dom pa te fore. Prav parkrat ga vidim, nek ne vem, ene parih malo v Sloveniji. Gremo zdaj, da ne bo, ne spraševati samo to Audi, te proti ta. Ja, pa daj brez veze, stari. To so... Te namo do konca prišli, razumeš? Tako, ali pa recimo mnenje o Audiju, to je, vse vemo. Prej to sem prebral eno vprašanje, ki se mi je dobro zdel. Povej. Že ful nazaj. Okay, eno del je prašil, kako bom jaz reagiral, ali kaj bom naredil, ali nekaj tazga, ko bo šli video trendi naprej, ko bo meni že malo staromodno. Aha, okej. Okay. Stari, ne vem, a veš, že zdaj imam tako, jaz imam TikTok, ki v bistvu že nekaj časa nič gor nadajam, pa bi moral, pa bi lav, že zdaj sem tako malo, fuck, moram to zalaufati, da noč umim. Vprašanje, kaj še pride, je, ne vem, v eno trenutku bom pač too old, stari, pa se mi ne bo dal. Verjamem pa, da za dobro zgodbo, da to je pa vedno modern. Pa mogoče ne bom... Znov formata dober, pa ne bo, ampak veš, dobra zgodba pol, bojo že drugi, ki bojo znali prilagoditi. No, zdaj ti bom jaz povedal kot freak na kvaliteto. Recimo jaz, ko imam svoje videe, imam res rad, daj lepo, color grading, cap, vse štima, zvok. Ko pogledam druge videe, me boli kurec. Važno. A ni hecen to? In ne vem, kliknem Dave Filip, gledam vlog, poslušam ta njegov škotski dialekt, ki mi je brutalno všeč. Pogledam cel vlog, ne vem, on ima tudi eno uro, pogledam... Srečem, fuck, tip je hud. In potem dve uri kasneje rečem, kako ima tip slabo posnete vloge. In me ni zmotlo. Sam stari, in tvoji vlogi so tvoji otroc. To je pa res. To drugač gledaš. In me ni zmotlo. In pol si rečeš, fuck, zakaj jaz toliko kompliciram? Ja, zato, ker ti ne delaš sam za druge, ker delaš za se, stari. Tako, in pol si s tem potolažem. Ti greš spat, rečeš, da shit sem naredil, musko to in tret sem zmonteril. In to je ful pomemben. In zato, da se vrneva nazaj, content bo večen. In ja, tudi, ja. Tudi, če boš 50 let starim, boš vlogal, če bo content. Ja, točno tako. Te bojo ljudje gledali. Če ne drugo, tisti, enkrat, ko zlezeš ljudim pod kožo in te bojo lahko spremljali 10-15 let. Pa se veš kaj, stari, jaz nimam tega kompleksa, da bi jaz moral za večno biti pred kamero. Jaz bi sam večno rad ustvaril. Itak. Pa, mogoče bom pa komu pomagal, mogoče bom pa koga vodil, mogoče bom pa, a veš, mogoče bom čist na drugačen način ustvaril. Mogoče pa sam še pisu. Ja, ali pa ne bom večno hotel brat, pa bom sam še fotku. Ampak ta, ampak ta trenutek, da ti eden reče, zdaj pa ne smeš vlogat, bi preživel to. Ja, seveda bi. Pa ampak, jaz bi najdel drug način za biti ustvarjalen. Ampak biti en, po moje, kar en
pomemben košček vzeli. Ja, seveda, zato ker ful uživam. Vse, ja. To je pa bistvo vsega. Res, jaz ne bi mogel narediti 930 vlogov, če ne bi noro uživil. Si dal vse to skupaj, koliko prija minutaža? Ne, boljš da ne. Kaj je nek en mesec? Star, ja, I guess. Koliko imaš daj, gdje bo zračunat? Poprečno dolg vlog. 7 minut. 7 minut, 7 minut krat? 930. 930 je 6510 deljeno 60. 108 ur. Ne, več. Ne. Kaj smo se tu dobili? Minute, ne, da gremo še enkrat. še enkrat, nisem da ste v matematiki. 7 krat... No, zdaj lepa trenutek resnice. 7 krat 900... 930. To je 6510. Minut. Minut. No, zdaj pa, če hočeš ure dobiti, deliš 60. Ja, to sem naredil, deljeno 60 je 108. Ne, to je nemogoče. Ali pa mogoče, ja. 108 ur. No, koliko je to dni? 5 dni, 6 dni. Deljeno 24. Ja. 5 dni. Ja. Smo prav zračunali, dete na... Ej, ampak kaj, posluši. Pohvalite zgrajat. Posluši, jaz se spomnim, ker se je začela korona. Sorry, samo to, 5 dni, da gledaš v eno komotira. Ja, fuck, dobro. Je kar na hard. A ti veš, da ker se je začela okay. lockdown, da je ja. Folk rekel, da je pogledal vseh 800 vlogov iz ene naprej. Kar na hard, pa ni bilo malo teh. Takega no. bi mogel peljati na večerjo. Ja, vem. A veš, da sem hotel, škaj sem hotel narediti, pa mogoče bom kdaj to naredil. Mogoče, ko prišel vlog Jurja, ko verjetno naslednje leto, pa čez leto pa pol dve, uh-huh. da bi naredil nek maraton. Dajmo pogledati 100 najbolj vlogov, ki so meni najbolj všeč. Pa vam, dejte zbrat, pa dajmo jih neki kafani. Za 12 ur vlogov, nice. Pa za 24 ur vlogov, pa ne se rola, pa dajmo se imeti fajn poživati. Dobra ideja, bom uletel. Ok. Top, ja, jaz se tudi imam neke plane za, ampak pustimo mene. Nina Vevo, Vivo, Vivo, Vevo, fak, to je bilo časih ful moderno, ko se je doma nekdo Vevo. Ja, ja, se spomnim. Zdaj pa ni več, sorry Nina. Jo, zakaj mi tvoj stream malo šteka? To je pa odvisno od, jaz imam tukaj, ne šteka nič, odvisno od internetne povezave, odvisno kje gledaš. Mi dva sva tako huda, da nas hendla internet. Za meni, pri meni dela tekoče, tako da odvisno kje gledaš, kako gledaš, na kakšni kvaliteti gledaš. Mogoče, če imaš HD 50 frame-ov in nimaš zbolj hiter internet, da ti to prenaša, šteka. Ne vem. Ajde, zberi se vprašanje. Pa stari naš tazga, samo v bistvu te Subaru i BMW. Subaru velik STI, mislim, že dolg časa nisem enega pelo, no. Drugač pa super zvok, odlični motor, pa odličen štirikolesen pogon. Gli, zdaj se menim, da bi enega pelo, enega STI-ja. Pobla, povej, če bi mogel izbrati najbolj udoben avto, ki si ga peljal. Ja, Rolls-Royce, kakšen od Rolls-Royce, ja, de facto. Pričakovan. Ne vem, Ghost, Phantom, to je pred 200 na uro šepetaš. Ja. Pa slišiš vse. Shit. In to se pol tudi, veš, zapelaš čez ležečega policaja, pa je sam... Nič, ne? Kada bi srčen utrip slišal. Tako malo naredi karoserija. A ni da Rolls-Royce velja za najbolj dovršen automobil? Oziroma mislim, znamka? Mislim, ja, ampak, veš, sej... Pa imaš tukaj Bentley, pa imaš res Maybacha od Mercedesa, pa imaš najbolj dodelane, a veš, vprašanje, kva je v resnici najboljši, ampak je pa pri vrhu, zagotov. Zdaj pa dal Bor Pogačnik dobro vprašanje in to aha. sem te hotel prej vprašati in sem pozabil. Daj. Kaj pa vodik kot pogon? Lih par dni nazaj sem gledal, da Toyota full daja fokus na motorje na vodik. Ma stari, že BMW je naredil 15, če ne že še več let nazaj, 20, ne vem, mm-hmm. sedmico na gorivne celice na vodik. Okay. Pa dejstvo je, da ta tehnologija se počasi prebija proti površju, ni to več nobena huda znanost, mm-hmm. je pa drago kot svina. Ja. Infrastrukture. Mi v Sloveniji imamo eno, se mi zdi, nedelujočo polnilnico in that's it. Pač je pa seveda upanje, da bo prišlo do enega breakthrougha, to se pravi do enega preboja, kjer boš ti lahko vozil te Toyote na vodik in tako naprej. Ne. Kva, zakaj sem se zdaj pozabil, ko je ime Toyota na vodik? Ja, Gregorčič bi me ubal. Pozabil sem. Miraj! Tine Marinšek, zakaj svojo hčerko govoriš angleško? Končno eno privat vprašanje, da nisem... Ja, a veš kako je... To si že razložil, to sem gledal in sem pozabil. Ma se na hitr so stari, lej, meni je v bistvu vse en, kako govorim. Okay. Če je to nekaj, kar mojih hčerki lahko dam brez težav in s tem tudi na nek način ulajšam ene stvari pa ene prehode, zakaj ne bi to dal? That's it. Cool. Plus skupene familije živi v tujini, pa bi rad, da neovirano z njimi komunicira, ko bo prišel in ko prije čas za to. Hvala za razlago. Pero iz Dubaja, kje si Pero, hvala za donacijo. Fanta, old school guy tlele. Ma niga čez V10 diesel tresenja v avtu. Hm, mogoče zato, ker jih tlele nimamo.
sami bencinar je, ja, kolega živi v Dubaju in dizelskih avtomobilov ni. Vem, ja. Tam je še taksi v šest, to vse, vse navito. Če 20 centov bencina, pa manj, ne. In dejansko najbolj sem se zaljubil v zvok bencinarskega motorja v Dubaju, ker v kjeri koli avto si se vsedil, fokus, ja, taksi, vsedim pa prede. Stari, ja, pa kaj priješ, ne vem, pristaneš v LA-ju, pa da zdaj več Tesla pa tega, ampak si vse, kar si sliže, bilo V8. Ja. Ne? Ali pa tak nek, tudi tale ima šestvalni motor, tale Ford, kako lepo prede, stari. Je tak. Fajn. En dan sem, dva meseca nazaj, sem to enega psa lovil, ki se je zgubil in ga žal nisem ulovil. Verjetno sem je strašno šel domov, upam, da je šel domov. Ja. In lih med, ko sem ga lovil, je zapeljal, mislim, da je en AMG, ta dolg, ja, ne vem točno. Tako ful počasi je zavil oster ovine gor. Ampak, dejmo reči 10 na uro, to je tako zapredo, da sem jaz na tega psa pozabil. Ja. Sem prav rekel, shit. Ko jebe Fifija? Tip sploh ni, tip je u vizin. Sem rekel, ok, to bi rad imel. Ej, a ti veš, da se jaz spomnim še, kada bi bilo včeraj, ko sem se jaz ustrašil na smrt, prvinski strah, ja, ki je en model, tako 30 metrov stran po hodu, Loris požar, takrat imel še Enzo, ta ne vem, če ga imaš imel, Ferrari, Enzo, uh-huh, ta polno. Ki je prvo predstavo po hodu, jaz sem drugače tam bil, sem tisti avto fotograferil, uh-huh, in on je šel en krog in je tako se malo odpelil in je po prvi pohodu, to je bil tist zvok, ti razparate, ja, ti čutiš vibracije, kar čez tebe da grejo. Tako da ja, te zvoki so kar na hard. Jaz sem imel mini S. Ja, a imaš še kje vode, stari? Moderator voda prihaja. Vrede, vrede, ni panike. Ne, prihaja, imel sem mini S, ja? Se pravi, sem manjša jermenica, tako da smo prišli na slabih 200 konjev. Ja. Foxing race izpuh, 3 cilindre, nič. Sem to se tako drlo. Ja. Res, sploh v garažah, to si mislil, da res voziš Encota, ne? Ja, ja, ja. Zdaj, ja, ne predstavljam si pa sedeti v fucking Encota in pri... Stari, jaz sem mislil takrat, da letim. Ja. Jaz sem mislil, da letim, ki je on drugo pohodil. Jaz sem mislil, fuck, pizaki. To je bilo, šta je bilo to? To je bilo 2.6, stari. Ja, ja. Jaz sem mislil sem v vesolski ladi, pizda. Verjamem, da je to do smrti si zapomneš. Traktor, ja, dobro vprašanje. Kaj si misliš o Pops and Bangs? A je to plus na avto? Ali... Ja, no. Ali samo pravijo od 2.6 naprej je cool, kar je manj cilindrov je ne, smešno. Ne, stari. Ma mene sploh brez vizi o tem debaterati, stari. Vsak avto je lahko cool. Okay. Pač... Odvisen od unga, ki pač je vanga zaljubljen, stari. Ja, res. Jaz mislim, da zakaj bi bili neki avtomobilski rasisti? To je boljš, un je boljš, to je cool, to ni cool. Stari, ko je cool? Mene je cool Trabant. Jaz imam doma v garaži Trabanta, ki čakam, da ga bom zrihtil. Avto, ki ima, ne vem, napol plastičen, ki ima enega cvajta akterja in folk bo rekel, kva je to za ena kanta, meni je pa the shit. Koliko je star? Ba, stari, kaj pa je 25 let? In ne veš, ampak ti imaš svoj vrednostno lestvico, kaj tep nekaj pomeni. In za ta avto men, za me pomeni, vem, spominje na otroštvo, na fotra, na dogodivščine. Ja, danes je, mislim, to je posod, v avto svetu, to pač rižota, fuj, pač pusti mu, njegov avto je, ja, verjetno njemu všeč, da dal te feltne gor. Ja, seveda, stari. A in potem ti veš, potem se naročujejo iz teh, kaj pa, mogoče si pa ta človek ne more privoščiti platiš za 3 urje. Ja, ali pa preprosto nima nekega splošno priznanega okusa, which is okay. Tako. O, nemoj cool. Točno pač pa to. Nema trikotne feltne, če jih hoče imeti, stari. In pol se kregajo in naročujejo v teh forumih, pa pusti ljudi naj dajo gor zaradi mene, ne vem, ring light na mesto platišča. Ne vidimo. Še vedno, kaj praviš, ta pa uni, ta pa ja, tisti? Ja, vse to je zdaj najbolj. To je najbolj pereče vprašanje. Mnenje o tem, mnenje o onem. Pa se že rec. Kaj je to vprašanje? Najbolj neudoben avto, ki si ga vozil. Da se nočeš več vsesti v ta avto. Obstaja. Ni jih več na prodaju Evropi. Chevrolet. Oha. Chevrolet Epica je bil testen avto leta 2007. In tisti avto je bil razmeroma udoben, dokaj si pelo po vzornem asfaltu, čim je prišel pa ovink, je pa un avto naredil. Se pravi... In se je toliko nagibal, da ti je zaradi tega bil neudoben. A veš, uno, a je volan povezan s kolesi, ali ni? A veš, to je tudi lahko neudobje. Da se skozi neki gunca stari, nikoli ja, se ne ustali.
In pa se karoserija nagiba naprej, nazaj, levo, desno, to je. To je, to je problem, ko dajo ljudje tiste najbolj cenene športno vzmetenje gor. A to pa sploh? Tako. To pa, da so pretrdi, stari. Tako, ne, in pa ja, plavi. Ja, ja, in to ja, sem ja. Jaz imel tudi veliko napako, ko sem dal, sicer imam srednji rang športnega vzmetenja, ja. Ampak sem dal upoden, ja, upoden, dejmo. Ja. Tako si se vozil. Ja, in dejansko sem rekel, ne, to niti ni varno, ni nič. Ja, in pa smo ja. Samo nas spredaj zadaj dvignili za centimeter, dva, avto se pelje, to je to. Komotar, daj boš spet metu na koš iz višine. Pa stari, zadev sem jaz koš z najvišje slovenske stavbe in to je to. Zdaj pa nekdo drug pride, pa nekaj drugega naredi. Evo, Maticko Smač, KCC. Au, kaj rekel? Kaj bi bil, če ne bi bil? Oziroma, kaj bi bil, če ne bi to krasi? Mogoče bi bil Maticko Smač. Samo res, kaj tež? Ne, stari... Obstaja kakšna alternativa, poleg, pustimo... Sporedno vesolje. Ja, ne vem, športnik, košarkaš, ne, ne, hokejist. Premajhen, premalj talentiran. Ne, jaz bi hotel... Odvetnik. Pisati ali pa delati z ljudmi. Mogoče bi pa v turizmu delal. Konc koncu imam srednjo turistično, pa faliran turističen faks, sem okay. faliran študent. Hotel bi biti aktiven, hotel bi biti povezan z ljudmi. Cool. That's it. Pa vprašanje kaj? Se pravi, naj socialni delavec. Zakaj pa ne? Ja. Ja. Pa mogoče bi se hotel z otroci ukvarjati, dokaj mi ne bi šli preveč na jeter. Zdaj mi pa povej, tudi dosti držav si že obiskal in sveta, nekaj si videl. Ja. Kje si bil najbolj zadovoljen nad sistemom in prometom in vse, kar pač si doživel v tem trenutku v tistem mestu? Mislim, nad prometom najbrž v Švici. Okay. Ali pa mogoče, ne vem, tudi v Nemčiji sem zelo zadovoljen bil s prometom, uh-huh. pa vse bolj tudi v Sloveniji, ampak nad celotno situacijo, pa jaz mislim, da bi bila pa ta država Slovenija. Ja. Tako, I shit you not, ker več vidiš, bolj vidiš jasno tudi to, da pustimo zdaj, porežmo ekstreme. Ja, ja. Se pravi, unika zares živijo v slabih pogojih, pa unika so fucking merlaki. To v bistvu, a veš, to neko sredino, jaz mislim, da mi živimo v super državi, ki ne sem, ja. Da je čudovita, kulinarično in še kako kulturno bogata, ampak se... tudi lepa in tudi zmerna na marsikakšen način. Ja. Tako da čist prav zares starejši sem, a veš, mogoče pa to zdo, ker sem pa že malo star. Res je, in to tudi jaz opažam, ko grem kamorkoli, se rečem pizda, ne glede na to, koliko je v kurcu določene stvari tu, je vseeno nič proti temu, koliko je v kurcu po svetu. In v sredo pa prihaja Uroš Čeglaj, brat našega Gregca, ki živi v Ameriki že nekaj let in bo govorila o življenju v Ameriki. Tako da... No, ja, vidiš. Dajmo gledati in da končno pove človek, ki živi tam o tem zdravstvu v Ameriki, ker vsak pove svojo zgodbo. Zdaj pa greva iti nazaj na naju. Neki cajt še mava. Ja, ja, seveda. Sej spak ne vem, koliko časa bova. Jaz imam cajt. Ma, dve urci tu, čez, neki čez, nič skizofreničnega. Zdaj mi pa povej, ko si se peljal čez Dansko, Finsko, Norveško. Ja. Kako se ti zdijo te skandinavske države? Vsi govorijo, da so produkcija. Najbolj urejene, najbolj... Ja, ja, pa so res zelo, ja. Stari, zdaj, jaz sem bil recimo službeno, sem že pogosto bil tudi na Danskem, pa v okay. Belgiji, pa tudi na Nizozemskem. Jaz sem se tam vedno dobro počutil, da bi pa zdaj ful sodil, kaj, mislim, ja, ulice so res čiste. Mm-hmm. Ampak koliko pa so ostale stvari urejene, I don't know, stari. Ja, tako, mogo bi želeti. Lahko ti pa rečem, da se recimo najmanj dobro ali pa najmanj dobrodošlo ali pa en tak čuden vibe sem imel od ljudi dobil, pa lahko da sem ne fair, mm-hmm. to je bil moj, pa jaz sem bil sam par dni tam, okay. pa Norvežani pa Finci so se mi zdeli tako ja. Malo zamorjeni, no, ali pa pa spet mogoče ni pošteno, oni so pač bolj tako zaprti. Premalo sonca imajo. Mogoče, I don't know. A veš, kaj sej, pol, kaj sem pa v Rusijo pršel, v Rusiji so bili pa tako mega, mega friendly pa ja, topli. Ja, itak slavik. Hvala za vodo. Cyril. Je bo na drink vodko. Ja. Tako da recimo, v Rusiji so mi bili pa the shit, no. Ampak spet, a veš, kaj pa je s vema, sem jaz dobil realno sliko ali nisem? Itak. To... A veš, jaz sem drvel. To moraš se ustaviti, pa mogoče tam malo živeti, pa pol dobiš realno sliko. To je tudi... Mi mora ljudi prašati, ker tam živijo. Veš, kako je tudi res. Vsak obraz je drugače vidijo, ne? Ja. Zdaj, recimo, jaz bi šel lahko do Rusov,
pa bi jim bil moj obraz ful nesimpatičen ja. In bi do mene imeli čuden vibe in bi rekel, fuck, ko se ne sramni, ti si bil pa simpatičen. To je spet, seveda, kakšen si človek kot ja, po ja, energiji ja. Izgled, žal. Tomi Gomilšek, kje si, Tomi, kolega? Ti je rekel, da je Slovenija top, ne? Ja, moje mnenje, da preberem na glas. Daj. Meni je najbolj žal, da sem potoval po svetu in videl svet, ker drugače bi res verjel tem besedom, da je Slovenija top država. A, dej pa pakira pa se vsa je lepa, ampak ljudje so umazani. Ja. Vse to so posod. Stari, veš, če govorimo o korupciji, ne? Korupcija je v bistvu posod, ne? Ampak verjamem pa, da je tudi lahko čudovito mrskje, no. Posod je, tukaj res fajn. Zavist je posod. Ja, ja. Posod so škodoželjni, tako da. V kateri državi, mestu si se počutil najbolj varno? A te je bilo kje strah? Ok, dejmo zdaj Slovenijo pustiti ob strani, ne? Okay. Ker se tukaj pač zelo dobro počutim. Da si res komu čakal, da greš domov, si rekel, fakt, ni mi cool, hočem domov. A ne. Se ti ni zgodilo? Ne, pa še? Sem že bil mrskje, no. Pač kaj pa jesem, veš, lahko rečem, da se najbolj varnega počutiš v Singapurju, kjer so res ekstremni zakoni ja, in tudi, ker se droge tiče in vseh stvari, tam bi lahko, ne vem, kva delo vse. Kje pa si bil najbolj divje, da mora reči? Ja, stari, tak, bogu iza nogo v Sibiriji. Aha, Sibiriji. Pa še tam sem se počutil vedno v redu, ne. Je pa res, da, veš, mi smo potovali. Jaz nisem hodil v najbolj, pa sem se vožil čez ful skeči predele. A, ne, stop. Sibirija v redu, ne? Ampak mi smo bolj delali, pa se nismo imeli cajta ful ustavljati. Ja, definitivno ne bi šel na špancer po Joburgu, po Johannesburgu, Južna Afrika, stari, to je pa zafukana scena. To sem te li hotel tam, prašati, pa stari, bil v Afriki. Bil sem tam enkrat ali dvakrat. Samo ni Južna Afrika ful urejena, stari. Ja, Cape Town je super. To, no. Ampak Joburg, stari, tam pa, ok, strogo umetno središče, good. Ja. 500 metrov ven. Stari, vsi belci živijo, pa, pač, kjerkoli neighborhood je, kjerkoli hiša je, ima zid pa bodečo žico. Ma ja. Stari, to je hardcore. Zakaj? Ja, ne vem, zato, ker imajo izjemno hude težave s kriminalom. Okay. A veš, recimo, jaz sem šel na en event od Monster Energy Drinks, me tja povabil na to Gymkano. Stari, enka ga poznam. En Avstralc se je pripelil, oziroma ne, iz Cape Towna je gor prišel in je pripelil skatepark za postavit, za okay, event. Ja. Ob dveh popoldan, vem, da ob šestih je bil tam, so ga sred belega dne, so tvornak z robo ustavili, shit. Pištolo na glavo, prid zdaj ti malo dol, so pogledali, kaj je roba, samo par stvari odnesli in šli. Pač ni zdaj skrbi bilo, kaj pa če bojo policaji, pa to. Ja, sred belega dneva na avtocesti, slow down, gun na glavo in on je prišel čist zatraumiran. Ampak tega je baje kar velik. Predvsem je pa šokiralo to, da nisem videl ene običajne hiše, ki ne bi bila na hard zavarovana. Ampak govorim, bodeča žica, ne tako ena žička. Uno, ja. Stari... Vojašnica. Una še, ki je tako, pa, ja, ja, veš, ja, ja, ja. Tako pa še na hard, no. Oh, fuck, nisem si mislil. Ja, dej mogoče ima kdo izkušnja iz Južne Afrike, ne? Ker ne Južna povedno. Afrika ni najbolj razvita država v Afriki. Mogoče najbolj ekonomsko zdrava, pa tudi s to ja. Dvomom. I don't know, stari. Ampak tam pač je bilo tudi upozorjeno, da kriminal je na izredno visoki ravni, da ne se pač Noro. Držimo znotraj, bom rekel, bolj civiliziranih delov, ker pol tam, da bi šel jaz tam peš po unih barakarskih naseljih, bi pa po moje, mislim, lej, takšna so bila čist uradna priporočila organizatorja. Ja, itak, itak. Ja, definitivno v takih primerih ni fajn glumit mudonjo. Ja, pač kaj, oni imajo tudi jako hudo, težko zgodovino z apartheidom, pa tako naprej. Veš, to so stvari, ki rabi ljudstvo, narodi rabijo, generacije pa še ni dost. Mislim, daj pogledaj, kaj je v Ameriki, ki suženstvo ni že, ne vem, 150 ja, leta, pa 170 leta, kaj sem koliko časa ga ni, pa še vedno je, razumeš, so ja, sploh huda trenja med Črno Ameriko, Belo Ameriko, vse bolj v bistvu. Itak. Ampak to so pa pozdaj že drugi problemi, ki jih pustimo. Tega mislim, da ne bo nikoli konec. Ja, to. Ne bo, žal. Mogoče kdaj bo, ampak naju in najnih video takrat ne bo, razen če bojo YouTube še pustili. Ja. Ciril, evo, Nik Zorec, iz prve smo ne vem, kaj te vprašal, poznaš športno panogo autocross? V Sloveniji je proga v Moravčah,
Cups, začetek oktobra bo tam potekala dirka za evropsko prvenstvo. Vabljen. Jaz, veš kaj, moj sosed je včasih, Dušan Jemc je včasih vozil autokros in tudi on me je že večkrat povabil, da pridem tudi v Moravče. Se pravi, kaj to je za avtomobili po cross pisti? Mislim, ni glih cross pista, ampak to je približen point. To se pravi, običajno so to taki res ekstremni bugi, ful lahki avtomobili, okay. Ti si notri v kletki, dirkaš. In je res, res zabavno, jaz sem že lani mislil, da bom lahko prišel, pa mislim, da sem bil v tujini. Letos pa, jaz, aj to prav prvi pa drugi oktober, se ne vem, ampak jaz vem, da bom takrat na Norveškem. Tako da sem že dobil enkrat povabilo, pa ne vem, a sem odgovoril nisem, ampak ne bom mogel priti. Okay. V Moravče letos. Evo, iz prve roke informacija. Ja. V Južni Ameriki imaš isto kriminala, ogromno okrog hiše, zidove. Sem pa bral, oziroma obstaja to, recimo v Kolumbiji, imaš prav turistično te vodijo skozi favele, ne? Ja, ampak veš kaj, oni se tudi zavedajo, to za njih pomeni verjetno nek income pa tako. Ampak vprašanje, kaj pa tam interno, a veš? Bi si upal turistično čez favele? Jaz bi šel z veseljem, se jaz verjamem, da je to varno. Itak. A veš, se konc koncu oni ne bojo delali pizdarje z nekdom, ki jim nos denar. Ja, to je spet, bog ve, kako kašno. Mislim, seveda, ampak očitno je to že neka uveljavljena turistična fora. Se to ni za nekaj vesolskega, ne? Zajnj sem gledal, poznaš vlogerja, Kristjan, lej, kot sem na streamu zmrznem s temi prijemki. Hrvaški vloger, Kristjan Iličić. Ne. Krjak, ne vem koliko ima 400 jurjev followerjev, ampak je znam potem, da hodi res v te hardcore zabačene države, kjer je varnost zelo slaba in zdaj pred kratkim lani je bil v Afganistanu. In so ga, imaš prav posnetek na YouTube, so ga talibani povabili na čaj, na checkpointu v ono kučico. A res? In ti pije čaj in se snema in uleti en taliban z bazuko, potem z ono brzostreljko, veš, ki je odavno nosila. No, se z njimi pogovarja, potem so ga drugi čez cesto povabili še k njim na čaj. Stari, le zdaj tako, jaz to zelo spoštujem, ker ekstremist. Ne bi hotel tvegati, sem tudi odvisno na kjeri točki v life vsi, ne. A veš, jaz tudi mrske bi naredil, ker sem bil star 25 let, pa nimaš mogoče familije, pa otroka, pa mogoče tudi ene odgovornosti, ja. Pa šest drugače razmišljaš, ko resnic pred 20-ih si butl, ne. Tako, ker veliko manj veš v lajfu. Itak. In takrat je tudi vsem, ki je spiš, vsem ti je zamrzke. Pa se ti že kaj zgodi v lajfu, pa se ti prioritete svičajo, pa se ti spremenijo ene stvari, pa bolj razmisliš, v kaj bi se podal, pa v kaj ja, ne. Ja, v take stvari bi šel strogo in strogo, ja. Da grem z domačinom, ki se je rodil tam in živi tam in demo reč, mi mu zaupal. Zanimivo je, kako tankajo avte, ta mati moja, fuck. Res? Kje je, ma grozno, to je res? Nek zaboj plastičen, ima eno pumpo na pumpa. Ja, na in simple. In potem si na, v železno kanto na fila, nese do avta, vlije not in ovo na novo. A res? Stari v 2022. Res. Ja, tako je, stari. Grozno. Ko je Slovenija, fajn. Ja, ja. Tako da ja, upam, mislim, bi rad videl Afganistan, ampak kot si ti rekel, se ne vem, če se splača riskirati. Malo še gledam, kva je, čakaj. Ne vidimo, ja. Kjera avta se ima v lajfu v lasti? Se to zdaj ful smešen, stari, samo dva. Aha, ja. Resno. Škaj, jaz sem imel Golfa trojko, pa sem pa imel ta avto par let, pa sem pa razmeroma hitro začel avte testirati in nekak sem vse izživel pa doživel, kar sem želel in sem pol vozil testne avte do lani, ko sem si pa kupil Toyota RAV4 in to je moj avto. To je Darko, to je avto, s katerim sem šel na koncu. Zadovoljen? Da. Zelo. Super. Ampak prav zaresno. Zdaj mi pa pove, da ti prije, evo, zdaj prije Merlak skozi ta vrata in reče, Ciril, evo ti 300 tisoč evrov, a pa ne, dajmo umit budžet, evo ti 150 tisoč evrov, kupi avto. Kaj bi kupil. Dva dni imaš časa. A moram vse zapraviti? Ja, pač, zdaj ne vem, ali kupiš dva, enega, v glavnem mora iti v avto. Mora iti v avto. Dajmo reči v en avto. V redu, pa lahko pa tudi mi on da dinarčke, da skrbim za njega, ok? A tako, v redu to? Tako. Oziroma sam razpolagaš, če boš kupil avto za 70 in razliko boš imel za zdrževanje. Kaj bi vzel? Ok, mogoče bi vzel ene
4-5 let starega Caymana GTS, okay. Ki tudi, sem že stokrat govoril o tem avtu, ki tudi približno ni najbolj ekstremen Cayman, ker imamo še GT4, pa zdaj GT4 RS. Uh-huh. Ampak Cayman GTS je bil zame tako vrhunsko razmerje med tem, med dinamiko, uh-huh. ročen menjalnik, mogoče kaj taj zgalbi kupil. V 8. Ne, 6. 6 boksarske mašine, mislim, da 3-6. Uh-huh. Ali bi pa mogoče vzel ta novo Alpino, ali bi vzel pa GR Yarisa. Sam, to so zdaj že, to so razmeroma dostopni avti za ta dnar, kaj smo ti rekel, ne? Yaris GR. A veš, ali bi pa mogoče vzel kakšenega, ne vem, Mercedes AMG ali pa kakšenega rablenega klasika. A veš, jebeno je, ne? Jebeno ja, je. Ja, pretežko je. Res je, ne vem, kaj bi vzel iskreno pojma. Ja. Ne vem, zdaj na prvo žogo M4. Ja, vidiš, jaz bi pa ali pa mogoče kakšenega Porsche, ali pa ne vem, stari. Težko je. Vidim, da si kar fan Porsche-ov. Mislim, dobri avti so. Znaš pravilno izgovoriti. Ja, Porsche, ne? Mislim, najbolj pravilno bi bilo Porsche. Mislim, ful je ta E se preliva v A, ne? Se imaš pronunciation Porsche, ne? Ful ja. Težko ja, je izgovoriti. Ja, Nemci rečejo Porsche. Ja, ful, res je težko. Ja, Porsche 911. In če se spomneš, gledaš, vedno rečem na Robin naslov, tudi zdaj ga bom... Two Men and a Half, Charlie Sheen. Two and a Half Men. Two and a Half Men. Yeah. Se spomniš, ko je Alan Harper kupil Porsche in je govoril, it's not a Porsche, it's Porsche. Ja. Se spomniš? Nisem gledal tega dela, jaz sem pa moja na YouTube sam kakšen klip videl. It's Porsche. Tako da ja. Evo, zdaj, ko smo v serijah, gde bo malo v serijah? All time favorite serija. Oh, stari. R6, bravo, to bi tudi tako House bravo. Of Cards, Breaking Bad. Breaking Bad mi je bila the best. Pa kva bi še rekel, da mi je bila res the shit serija, stari? Game of Thrones. Mislim, Game of Thrones sem pogledal, sam zadnje dve sezone lahko fukneš v koš, ne? To vsem govorim, preveč smo pričakovali. Ja. Zato smo bili razočarani. Tako zadnje 4 dele bi mogli na 8 delov, ne, še eno sezono, pa bi bilo vredno. Zdaj, talking about Devil, kaj pa House of Dragon, ki se dogaja... Nisem še gledal. Glej. Ba je dobro. Zelo obetavno. Res? Danes je prišla ven druga epizoda. Ja. Tenzije. Res? Upam, da mi... Na prvi dve upam reči, da bo to še bolj sick kot Game of Thrones. Res? Ja. Ker je, igralci so še bolj fukjeni, ti pravim, to so samo dve epizodi, pa že hvalim v nedogled. Igralci so še bolj fukjeni, zgodba mi deluje še bolj nora, še bolj odbita, tako da jaz mislim, da nas čaka in... Ej, imam pa še en dolg, če gremo nazaj za starejšo serijo, nikoli nisem gledal The Wire, pa niti Sopranovi so bili dešitno. Zdaj po teh novejših, pa kada imam amnezijo, stari, da se ne spomnim. Witcher. Ne, nisem gledal, nikoli. Ja, vem, ker so gledali, ker smo se vzeli, če z Rusijo sta gledala, Rok pa Marko sta gledala. Jaz sem ful malo serij gledal v življenju, zato ker vem, da ko... Big Bang Theory. Nisem gledal, vem kjera, zelo dobro vem kjera. Dobro, sitcomi pa dobro, to so pa druge. Ja, pa Seinfeld recimo, sploh pri vrhu, pa Frasier jaz sem ful rad gledal, ampak to je že 100 let nazaj, stari. Kaj še od serij? Ful rad govorim o serijah. Dobre, smo rad te srednjeveške, Game of Thrones, Witcher in tako naprej. Ja. Fantazija. Black Mirror sem začel, pa nekako se nisem zahaklil. Ej, kva je že una serija? Fuck, ne bom se spomnil. Vikings. Ne. Mislim, kateri... Ne, dej, a veš, ka ti v bistvu vstopaš na divji zahod, v resnici v prihodnosti, ampak je... Ne Wild West. Ne, ampak... West je not. Ja, Westworld, bravo. To sem gledal... A je huda, ali nisem gledal, vsi ja, pravijo, da je huda. Ja, meni je bila the shit. Pol pa so se premaknili pač v aktualen cajt, pol pa sem nekak nehal gledat, pa ne zdo, ker bi pač ni bilo več toliko zanimivo, no? Ampak okay. Tam je bila Westworld, mi je bila the best. Ok, se bo obrnila samo, da se Maretu zahvalim, ker nam je pohvalil. Eden boljših gostov, prav lepo je poslušati in čilirati zraven. Svaka čas za oba, prav dobra energija. Mare, to, Mare! Mare, upam, da za danes jackpot. Res, ne bom ti foš. Kaj pa najboljši film vseh časov? Vem, stari, vem da je težko, vem. Ampak... Ma ne, pa tu greš lahko na klasiko, pa bi jaz rekel Botar 1. O ja, okej. Okay. Pol pa ne vem, stari, Shawshank Redemption mi je bil the shit. Ja, kot. Še zdaj velja za najbolj cenjen film. Ne? A res? Mislim, da ja. Ampak, kaj veš, zdaj se kar bojim, da se mal mogoče... Podzavestno upošteva kakšno lestvico, ampak tam je bil res dober, no. Drugač pa, pisto ne vem,
Kaj pa si gledal Snatch? Ja, itak, stari. Like dogs. Dogs. What? Snatch. Like dogs. Oh, dogs, you mean? Pizza, jaz bi izbral, veš, kjerega bi jaz. Ja, še kar je prvi. Bad Father, drugi vitez teme. Ja, nisem nič, nisem še zatresil. Ja, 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 ja. Jaz bi pa rekel reševanje vojaka Ryana. The shit. Stari, a ti veš, ta film je bil tako brutalen prvih 10 minut, se spomniš? Ker se vrata od ladi odprejo. Ja, ja, ja. To je Omaha Beach. Ja, Bloodbath. No. Dan D, ne? Ja, ja, pa ja. Matt Damon na konc, pa Tom Hanks, pa The Shit, ja, ja. Ima že zgodba. Dunkirk mi je bil tudi ful dober, in grede. To je tisto, ko so se mogli prebiti čez mesto, ne? Ali... Ja, v bistvu so čakali obkoljeni na obali, na rešitev in je... Okay. Cel angleški narod je pomagal tudi z zasebnimi plovili in tako naprej. In tudi Tom Hardy, pa mislim, da igra pilota v onemu Spitfireju, ki na koncu nekaj pomaga. Mislim, da nisem gledal. Jaz sem bil... Dunkirk. Pa ja, pa Peaky Blinders mi je bila še dobra serija. No. Bravo. Pa že ja. V serijah Vojna, Band of Brothers. Stari! Band of Brothers sem sicer, pa... Ful hvaljanje vojakov. To je že 15 ameriških vojakov. Ja, pa seveda, ampak, sem bil propaganda. Zgodba, no. Sneto, igralci. Ampak, kaj si gledal Band of Brothers, pol drugo, ki je pa bilo na, na Pacifiku? Jaz sem gledal samo tukaj 10 delov. Ne, to je ta prva, kjer igra je bila Evropa. Iz Frenco, ja. Ja, on igra unga inštruktorja, pa ful huda zasedba, pa glavno moško vlogo igra un model, ki je pol igral v teleserije, ki je bil vuhun, oziroma se ugrabil. Se vsem, folk ve, tist kve. Se pacifičke, pacifičke. Un ginger, no, un trdeč, no. Ne vem, pol, to sem gledal kot frot. Home, kva je že, home, kva je že, pizda se, fuck, stari. Jaz ne moram govoriti serije, ker se ene stvari ne spomnim ja, na malo. Ja, ker je problem, ja. No, glavnem, Band of Brothers ima pol še drugo sezono, ki je pa na Pacifiku. Viš pa ne je bilo pa tudi the shit, no. Ben... Homeland. Un model iz Homelanda, un ginger okay. Je igral Band of Brothers en, ki je bil en glavnih junakov. Ja, vem, kjerega misliš. Veš, vem, kjerega, ne? Vem, vidim zdaj njegov obraz. Ja, jaz sem bil nor na vojaške filme. Izgubljeni bataljon. Ja, ja, ja. Prvo ja, svetovna, ja, ja, ja. Brutalno. Pizda, tle se po jajcih praskam, toliko Švico. Ja, jaz tudi. To še ni nič, to je še... Pol boš tala, ki bo drug druzga. Ja, danes je to moderno. Seveda, kaj zdaj? A ti je nerod meni? Ne. Niti malo. Jaz sem zelo open-minded. Narkos. Narkos sem gledal, ja, dokaj niso Castro to bil. Meksiko pa pol nisem gledal. To je pa pol druga sezona, ali tretja. To pa nisem gledal, pa je the shit. Tako kot so, v Biblii ubili Escobarja, nisem več hotel gledati. Ampak ja, kako, jaz isto, ja. Kako dobra serija je Narkos, da tebi je dejansko Escobar hud. Ja, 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 cool. Se čustuješ z njim. Ja, tip je bad Ej, guy, sam tip pravi, je zlo. Da je druga sezona, se ne ima, druga, da ko gre, ok, pa switchne, da je ba še boljš. Vem. Tako objektivno folk pravi, dej glej in bom, imam na mentalnem lagerju in si moram, želim to moram pogledati. Moram si pogledati tudi dokumentarec, ki ga naredil sin o Escobarju, ki je mislim, da danes pravnik, ampak on ga pa spljuva, pa je brutalno, ne. A res? Ja, ja. Pa seveda, sem on je bil tam, on tudi ima drugačen pogled, a veš, nekaj je Hollywood, itak, prirejanje, itak. Pa stvari, a veš. Kaj pa ta... Pripjat oziroma, kjer je razneslo... Ja, ja, sem gledal, The Best serija. Vem, mesto Pripjat, ja, no. Černobil. Ja, seveda, ja, vse sem vedel, kako hočeš sem, šešče. Sem bral rusko serija. Stran, ba je, da je vse napihnjeno, ne. Re, in zdaj ne vem... Verjetno, da je, ne, sem Rusi tudi nikoli ne priznal. Poznavalci, a je že ruska verzija Černobila zunaj, ali ne? Ba je, so oni rekli, da bo zdaj posneli v inat, češ, da mi pokažemo našo sliko. Ja, ja, seveda. Zdaj, ali štirje so... deli sam, ali peta, ne, nekaj malo tazga. Jih je, ja, ja, sicer vem, brutalno, posneto, vse Netflix je tako. Komisar Rex je rekel. Green Mile, evo, res hud film, pravi Miha. Ja, Brasit. Stari Tom Hanks isto, kako jokaš na koncu, on bogi ni ga več tega, ja, vem, temnopoltega, ja, ja. Da ne bomo rekli. Uh-huh. Sicer črnc je rasistično. A je to rasistično? Ba je, da je. No, se verjam, se mrske več ne moš, ne smeš reči, čut, ampak se veš, kontekst je važen, ne? Pač ti, ki si zdaj rekel črnc, nisi tudi želel nekoga užaliti. In tudi mi kot otroci smo rasli s to besedo, pa se jo jaz tudi jo ne želim, ali pa jo ne uporabljam, se mi zdi, da jo ne uporabljam več, ali pa najbrž še tudi, no. Ampak seveda je pa bolj prav temnopolt, se absolutno strinjam. Če ti veš, v kakšnem namenu si izgovoril črnc, ja. Če nisi rasistično želel potem... Pa stari, vse so se uporabljali tudi druge besede, pa za morc pa tako naprej. Itak, ne? Itak. Za morec, ker je v bistvu, a veš, nekdo, ki je doma, ja. Razumeš? Okay. Gremo naprej. Pa tudi, okay, zajebal, pa tudi v slovarju imaš črnec.
Se pravilno napiše in piše. Dobro, dobro. Tako da, pejte pogledati. Razen če so vrgli ven. Hacksaw Ridge je bil the best, ja. Ali pa evo, daj mi zdaj pove najboljši film, ki si ga pred kratkim gledal. Dobro, to zdaj mogoče malo na prvo žogo, ampak Top Gun mi je bil the shit. Okay. Iz vidika cinematografije, ja, se pravi fotografije in feelinga, ki se ga uspel ujet, mi je bil the best. Jaz sem užival in sem ga šel gledati dvakrat. Oh. Elvis je bil zdaj tudi dober. Elvis dober. Pljuvajo. To, mislim... Ma, verjavam, no, meni je bil cool. Okay. Jaz sem užival, zato ker sem užival tudi v muski, pa tako, pa zelo sem cenil vso pripravo, pa trud, ki je glavni igralec, ki sem zdaj pozabil, ko se piše, uložil. Mm-hmm. Drugač pa Bullet Train, stari, Brad Pitt. A si šel to že gledat? Hiter kot strel. Ja. Sem ga želel iti in pol nismo šla. Dej pet, no. Bom šel. Dej nehi bluzit, stari, ta film moraš gledat. Bom šel. Veš, The Shit je. Veš, kjer film ti bom pojel spojel, ki sem ga... Pa dejmo reči nazaj, da je gledal. Tarantino vibes. Ja, poj. In ti bom pojedal izvirni naslov, španski film. In... A ja, Casa de Papel je še ena serija, ki sem je gledal. Zaljubljen sem v njo. Ja? Ja. Čeprav nisem pogledal vsega. Jaz sem rad fantazijo in... Ja, ja, ja. In to je, samo malo. No, figurce gledam. Kar glej, ne mi reči, ej, iskal sem ga, aha, vem, kolego, sem ga poslal, ker me je spraševal. Evo. Dej, če prepoznaš film po pravem naslovu, El Hoyo. Ne, ne poznam, tudi približne, stav se niti, da se tudi delu se ne bom, kaj je to? Kako je v angleščini naslov? V glavnem... El Hojo. So stopnje. Ah, dead jokes. So stopnje ja. In je to je zapor. Nekaj, da greš dol, ali gor. Imečejo hrano. Videl sem trailer. Bro, ej, glej. Pol do dol pride samo ono, pizda lupine od jajca. Ogabno. A je to, to je španski film? Zelo dobro. Meni je bil všeč. A je bil na Netflixu, a HBO, a kje je bil? Mislim, da je od ne vem, kaj je. Ne, ni Netflix. Mislim, da je nekaj neodvisnega. V glavnem ceno ima 7,216,000 votov, kar je sprejemljivo. Dober film. Tako da tisti, ki bi radi pogledali, ne bom spojlal. Ampak ko se vidi, luknja je, ne? Tako je, na vrhu je luknja in je milijon štukov. Ja, in ja, ja. V prvi štuk pade hrana, čista, vse je ono luksus. In tisto, kar oni ne pojejo, gre v drugi štuk. Štukov je, ne vem, stari. Štuko je ogromno, zdaj se predstavljate, kaj dobijo zadnje. In ti moraš to pojesti. In na, drek, pizda. In na ne vem koliko cajta se menjavajo. Recimo, ti se zdaj 300 štuk, pride menjava in potem se zbudiš omamljen, pogledaš štuk in vidiš 500. In tako da, The Platform, bravo. Okay, ni francoski, španski je. Squid Game sem gledal, cool, pa cool je bil, ja. Španski je, El Hoyo, to je špansko, ne? Razen, da obstaja še francoska različica. Ampak original mislim, da je španski. The Longest Yard sem gledal, ni to Bruce Willis. The Longest Yard, to je v onem ameriškem nogomet, ne? Ne. Ni, ne? Ne, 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 ne. Pizda, je, ne vem, ne vem. Še en dober film, Pacino, Jamie Foxx, Any Given Sunday. A si gledal to? Verjetno že 20 let star film, priporočam vsem. Vrhunski, Jamie Foxx je itak najbrž en največjih talentov, sploh stari. Kaj pa Squid Game? Ja, sem gledal, ja. In? Dobro mi je bilo. Mislim, mi ga je bilo kar malo težko gledati, ker se mi je zdel zelo tako grotesken, se mi je zdel tako outlandish, tako pač te pizda njihove fore, no, sem imal zelo brutalen, no. Pa je, sem bral, da je ta režiser se full cajte boril, da je to prišlo v javnost, da ni noben hotel to podpreti. A res? In pa je pol šele Netflix bil odprt za tako bizarno stvar. Zanimiv, stari. Ampak prej, ko smo imeli na Casa de Papel, prihaja korejska verzija Casa de Papel. A res? Po moje bo... Stari Korejci so... Te znajo en dober twist na res, ne? Brutalni za filme. Ja, si gledal, dobro, sicer je... Ne, je korejski, je Parasite. Ne, nisem Parazit, gledal. Parazit, ki je pobral nekoliko Oscarjev. Ne, dober film. Ta film je za... film, ne? Film je zajebo ene štirikrat. Prav zajebete. Res? Prisežem, da vsak film, koliko ti hitro... To si moram zapisati. Hitro skontam, ampak ta film je... Fak, že mislim, zdaj vem, evo ti kurac. Prosim. Ja, pravila. Parasite. Sicer, na začetku, dobro, zdaj si gledal Squid Game, se boš navajal na korejščino. Ja. Na začetku mi je bilo, shit, težko, ne? Potem se pa navajal, ej, film je masterpiece. Fak, sto stvari. Ok, znači, smem telefona gledati. Ne, se bo še 10-15 minut. Ne, se je v redu, se je v redu. E, tu je napisal, Knives Out. Kaj je že to? O dediščini. Ja, sem gledal letos.
Dober film. Mojstrovina. Ja, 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 dober film, ja. Zdaj, veš kaj je mi jedno fascinantno, predstavlja si kako dobro je to narejeno, da dejansko film je celoten film, kauč in vsak govori svoje. Ja, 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 ful dobro. In da, te, dober, to, stavno, da te to zanima, stavno, ima to si geni. To, to dober film. Brez veze. Tako da gledajte si, Knives Out, en milijarder, multimilijarder umre in se potem družina grebe za kdo kaj dobi, glejte. Aleš je raz, je raz, tako da že zdele House of the Dragon trga gate, kva bo šele, bravo, res je. Kva bo še Lord of the Rings, točno zdaj prije Lord of the Rings, ne? Mode se smeji, ker se obračam skozi mikrofon, pizda. Probam biti tle neki profesionalen, nam tako govoril. Ja, jaz hočem na streamu, da nas lepo vidite, zato tudi jaz, ko gosta poslušam, gledam tu ja. In vseeno poslušam, da... A jaz prav pol delam na robe, kva je zdaj? Si padel, no, to je to. Klemen Oset, kako se reče film v dediščini Knives Out, K-N-I-V-S, presledek O-U-T. Zelo dobro ocenjen in tako naprej. Ti bo všeč. Mislim, meni je bil noro. Kaj imata tam zadej v kotu tisto vrečo? Eto vsi misle, da je vreča. Dej, prosim, pokaži, kaj je to? V stvari, to je palca. Ampak, glej ti to. Jaz kot medieval freak, ne, glej to. Lete detajle. Pa to je orožje, stari. To je tista palca za, če imaš poškodovane noge. Kako se temu že reče slovnično? Ne vem. Hotka. Kaj? To me jebeš zdaj. Ne vem, v glavnem, to je palca za hodit, tukaj ima, ups, spodaj ima tako gumo, da z njo ne ropotaš. Full, full detailov. To imaš za maškere ali pa za en res twisted sex party? Pač ne, to imam za okras in je res... Evil. Dej, da probam feeling. Stari. Se počutiš ko nek. A? Ali to, ali sem evil, ali sem pa pimp? Ja. A? Game of Thrones. Ej, medieval sto, a pol ki rad zaslediš kakšen vlog, YouTube, ali pa kakšno sliko, ki je tako grad, prerezan. A veš, kaj si rekel medieval? Gradovi so ti huda scena, ali ne? Ja, so. A, ok, kaj se na to palim? Tako, res? Ja, dokumentarci stari, to je pa main life. Ja, jaz sem full... Druga stona vojna pa srednji vek. Koliko ne maram, bom rekel, cerkve kot institucija in kar delajo, toliko ratno zgodovino cerkve, arhitekturo. To jaz, pa, ko stopim v cerkve, prva stvar je, kaj se je to dogajalo 500 let nazaj. Stari, ja. In začnem kar ta... Če bi znal zidovi govoriti... In ha? Imam eno tiktokerko, ful zanimiva ženska, res? Ki samo v cerkvah in gradovih iz UK razlaga. To sem jaz gledal na Netflixu serijo British Castles. Moram gledati. Čist hudo. Pač zgodovina, umori, spletke, arhitektura, res, res dobra serija za tiste, ki imate zgodovinske podcaste, ful rad poslušam tudi, veš. Veš, podcaste ful ne, ampak, ja, in te cerkve, gradovi, ja. to sem nor. Ja. Jaz pa History on Fire, pa Dan Carlin, če koga zanima. In zato pač gledam te filme in pogledaš te gradove in... Ti sploh ne gledaš film, ti si z njimi tam, ne? Ja, maštaš, ne, stari? Ja, ja, vem, ja. Ja, rad imam to. Ker je najbolj bizaren grad, ki se ga obiskal? A te je bilo kakšen grad v strah? Oziroma, ne, da si čutil? Ne, ampak, veš kaj? Ne, to nikoli nisem čutil, ali pa da me je bilo strah. To je pa ena fora z ravnotežjem najbrž, ampak jaz v cerkvi zelo težko tam, kjer je najviše, pogledam gor. Ok. Ker se mi kar začne vrteti, stari, prav na hart mi je. To je isto, kot če bi na stropo bi se pa dol gledal. Grozen mi je gor pogledati v prostorih z zelo visokim stropom. Zanimivo. Ja. To sem ti hotel še reči. Kaj? Že ko govori o srednji vek in to, če sicer nema veze, ampak serija o kraljici. Ja, angliška ta, The Queen. The Crown. The Crown, ja. Mislim, da sem na ene sedmem delu. Glej, vem, bolana. Da shit je. Vem, pa je noro. Mislim, pa je noro. Noro je, to, ko sem do zdaj aprila, mi je ful všeč. Aprila 23 prije nova sezona. Ja, ja. Na koncu igra, na sredini, ali kdaj igra, na koncu Elizabeto igra Gillian Andersona, ne? Ne vem, točno. Ja, ja, ja. Ampak... Serija, ki mi je the shit, Gillian Anderson, dej folk pomagite mi, no. Ona je mama tega srednješolca. Samo da me iz Avstrije kar govori. Kva je že... stari, zdaj se folk dere v zaslon, ne? Vse bojo napisali, ej, moja pomagat, publika no? Ful bistra, vse vejo, tako da... To se pravi, British countryside, sex education.
Ok, sem slišal, nisem pa gledal. Ja, dobro, dobro. Huda? Nisem ta zadnje sezone še gledal, ampak do takrat pa vse. Ful dobra zasedba, dobre zgodbe, good characters, character development, fotografija. Okay. Tudi Veliko Britanijo vidiš v čist drugi luči, ker ti, kaj ti jaz rečem film Velika Britanija, ti pomisliš na industrijo, na oblake, na dež, ja, na dim, pa na smog. Pa mogoče malo Londona, pa Piccadilly Circus. Ja, tukaj je pa stari, kaj da si ne vem kje, čudoviti kadri, gost, zeleno, pokrajina, tako, res cool. Zdaj, ko že omenjava igralce, ti je všeč ta, ki igra princa Filipa v The Crown? Ti je hud ta igralec? Ja, zelo, no, ful je model. On igra zdaj v House of the Dragon, zloben lik. Isto je princ, samo res evil princ, tako da... Hudo, the best. Glej. Pa to si moram tudi zapisati. Ne, to pa si ne rabim zapisati. House of the Dragon, ne moreš, itak. Že zdaj ima ful oceno leto, stari. Tako da niso nas razočarali. Jaz sem ful IMDb freak. Res? Za vsak film grem, ne vem. Kaj pa greš še kaj na Rotten Tomatoes, so sam IMDb? IMDb, samo IMDb. Ne vem, zaupamo, evo 8, 9, 6 tisoč votov. Oh, komaj en best, teden je zelo. The best, the best, the tako best. Da, the best. Razen, če ne bojo razočarali. Kdaj bo nov video? Danes sem začel sestavljati, se pravi, čez dva dni verjeten Volkswagen Tiguar R. Tiguar. Stari, to je pa med tigrom pa jaguar. Tiguar. Evo, novo ideja za ime auto. Tiguar, Volkswagen Tiguar priječe za en dva dni, štirikolesen pogon, 320 konjev, bluzim že. Tako, zanimivo auto, no. Evo, ali še dobro vprašanje, ni auto, ampak si gledal Man vs. B, Mr. Bean? Ne, nisem. Poglej. Res? Ja. Ok, bom. Ful kratko, ful je, kratko je drnato, ampak... Mr. Bean, mislim, če ti je všeč, Mr. Bean, no, ti bo... No, legenda, stari. Itak. Ta njegov humor, to je pač... Ne rabi spolu govoriti, da je smešen, to je to. Ja, ja, sej to, to je to, ja. Anjan Gornjec, komotar furaš kak simulator? Ne, ne, sem že kdaj, ki je furo, tudi take zaresne simulatorje, ampak... Le, jaz sem zelo skromne cilje v tem trenutku, bi sam rad si obodil en PS5 oziroma en PlayStation 5, ko pa Gran Turismo, pa to malo no, to malo sem vozimo. Te hotel vprašati. Igrici, mahnjena igrica? Včasih sem, stari, le, jaz sem letnik 81. Okay. Jaz sem gor rastel v, seveda... Pa, 41 let? Ja. Okay. Moja dva brata sta imela Spektrum, pa pol tiste neke brezvezne špilje, ampak jaz, ko sem bil mulo, smo do smrti nabijali 3D streljačine, sprav najprej Wolfenstein, pol Doom, valjda Duke Nukem, pa pol Far Cry, pa kupenih špilov, pa valjda, to so bile streljačine, pa ja, F1, takrat tune prve formule, pa to. Ogroman časa sem preživel tudi Gran Turismo 3, pa pol 4, pa sem zdaj pauzo naredil, zdaj bi pa rad sedemka, ne? Ne vem, nisem maral začel igrati, tako da to. Včasih sem bil ful, nam rekel, gamer, no, ampak res sem veliko časa preživel. Če nisem pač igral basket, sem to delal. Zanimivo. Ja, jaz sem bil itak športne igrice pa streljali. Call of Duty. A ja, itak Call of Duty tudi. Pol, zdaj, ki je prišel res hiter net, ki si lahko... To zdaj pride Call of Duty Modern Warfare 2. Ja? Brutalno. Pizda. Mislim, to so že filmi. No. Ja. To so že filmi. Tako da se kdo veseli novega Call of Duty, a javi se... Jaz sem PS4 prodal in valjda mi je žal. Castle of Wolfenstein, ja. Fakt, stari, to smo sami stari kaj. Stari, mi ko smo igrali Castle of Wolfenstein, to smo se zbrali. To je bil praznik. Stari. Si za enim kompom, ja. Ekran manjši od tega. Ja. Ti boš to misijo, ja ima mene strah, dej sej boš. In pa si šel ob zidu in si space pritiskal za skrivne sobe. Daj ja, se ja, ja. Odprl, stari. Pa pol un machine gun guy na konc pa. Tista misija, ko je bil tisti pijani nacist. Ja, ja, ja. Se smo posli, oh shit, in nismo mogli priti od ene misije. Fak, jaz se te časi v sebi dal, da to še enkrat podoživim. Ja. Potem sem igral Age of Empires. A, veš pa tom kol. Colin McRae, evo, to sem igral. To sem pa se vražil, ker me je vedno vrglo ven iz ovinka in nisem znal. To je samo te vozim, tipa, ne. Tipa bolj dizle te une. Ne, zifam se. Jaz ga bolj gledam, kot vozim, žal. Ja, se imaš lepo pokrit ga, stari. Ja, moram. Ve zakaj, ker imamo dve mačke, ki sta prosto že večji. Ja. In skačejo gor folija, pleh. Ja, vem. Pa vem. Prah. Oglomno cvetnega prahu je bilo letos in to se uničuje. Tako da ja, moram iti zdaj še preden do oktobra imam registriranega. Half-Life tudi, ja. Prost, ja. Do oktobra imam registriranega, pol gre pa na spanje, ne? Ja, seveda. Kaj? Ker zime ta avtek ne vidi. V redu, koga tudi jebe. Prav.
Jaz imam PS5, moraš igrati Astro Play Troops, pravi Y, ne vem, kaj Janis Bolt. Špil, stari. I don't know. Ne poznam. I don't know. Pa nijem časa, stari, jaz sem čajt za en špil mečken. Ker če ne, če me pa not potegne, pa bo šlo posel kurec. Kaj pa te PUBG, Fortnite, si že probal? Ne, ne, poznam Fortnite dobro, oziroma vem, zakaj gre, ampak nikoli me ni to toliko privlačilo. Tako, ker nikoli nisem, me ni privlačilo, pa sem hud basket fan, da bi igral NBA Live, pa aha, FIFA, aha. Pa to on kol. Jaz sem bil pa velik fan NBA. Ja, verjamem, ja. Ne, PUBG je huda, res. Kaj pa, jaz pa to špil? PUBG Mobile ni toliko znanstveno, oziroma ni nič znanstvene fantastike. Isto, vržajo te do zletala. Pristaneš brez orožja, brez nič. Sicer je orožne bolj kalašnikov, stari snajperi, novi snajperi, nič izmišljenega. Pa sej, jaz bi kakšno tako hudo, ampak zahtevnost streljačino bi jaz želel igrati. In ni, tako, Fortnite je moderno, pa skačeš, pa tisto, tisto za meni. PUBG je pa že taktično, je že, bom rekel, prijazno nam, ki imamo radi streljačino. Ja, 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 štekam. En cajt smo ful nažigali in potem pač sem rekel. Stari, pa včasih smo Need for Speed nabijali. Pa Porsche Unleashed, pa to, stari. To je bilo, most wanted, most wanted, najjače Need for Speed. Uh-huh. Kjer je bil tisti z RS8, The Boss, zadnji, mislim da. A veš, sem spalno več točno. Oziroma ne, Carbon je bil to. A ja? Need for Speed Carbon. Hot Pursuit. Ajde, še 5 minut in pol zaključiva. Stari, se cajt kar leti. Ja, itak, pa sam vroče je. V redu je, stari, kaj? Ampak, ej, itak super stream. Itak sem malo savno. Ful imamo vse, avti, igrice, filme, le, vse smo, vse smo obdelali. Te sem povedal stvari, ki sploh ne vem, da jih še vem. No, vidiš, to je to čar mojega streama, ker prideš iz... Iz kvasovk na fucking, ne vem, ja. Biološko orožje. To je YouTube črna luknja, ki je ura kar na enkrat pol tri zjutraj, ja. Ti gledaš pa svetovno prvenstvo v Pikadu 2.7. Ja. Kva zdaj jaz tle delam, pizda mater, ampak je fajn. Itak da je. Da vidimo. Klemen Oset, oh thanks, please, res se... res se Cirilo, da ga je lepo spoznat v Lipi, v početrtku, 1-2 tedna nazaj. A ja, pa ja, škaj ogromno ljudi pride, pa pol stisne šapo, vrže kepco. Tako da, evo, pozdrav. Pozdravi ga, Klemna, evo. Klemen, jo. Boris Lazarević, sam Koviće, ah, to je pa že. Pustimo, stari, kaj zdaj? Ja, epa v košarki bom spremljal, seveda. Žal mi je, da ne bom mogel iti za Nemčijo, evo tako. Pizda Nemci so nas žal zgazili, ne? Na čudga, vse v redu. To je, mogoče je to poraz, ko smo ga rabili, da se malo zberemo. Res je, res je. Bel mi ga na kurac to, da folk pol, kva nima pojma, kva so zdaj, kva je selektor to, kva je un za fuku, kva ni to zadev. To so zdaj couch selektori. Res je, res. Dajmo se mi malo umiriti, pa dajmo zaupati o fanti, ker zdaj fanti rabijo podporo, ne pa disanje. Stavi. To je tisto, desetkrat zmagaš, enkrat zgubiš. To so te pošanje. Najslabši, enik, v bistvu najslabši. Vejo pa, ki pa je evropsko, so pa si te glavnina. Pa bojka, stari, gledaš? Ja, zelo malo. Sem pa včeraj malo vrgo učno tekmo, smo tudi pušili pred Franciji, ne, na koncu. Ja. I know. 3-2. Ampak Francozi so le olimpijski prvaki, tako da... A ja, to pa ne vem. Jaz mislim, ne vem da, veliko odbojki. Mislim, da bodo zdaj Nemce zgazli in potem gremo naprej. Upam, da Francoze dobimo v finalu, če naprej. Uh-huh. Basket pa stari, jaz mislim, da finale, da pridemo do finala. Jaz upam, stari. Jaz sem itak mislil, da se ne bo nikoli ponovil to, da bomo spet imeli možnosti za kakšne medalje, ker se mi je takrat to zdela znanstvena fantastika, stari. To je v bistvu moj najbolj gledan vlog na Facebooku, a to veš? A res? Po moje tam mene 450 tisoč ugledal, 400 tisoč, ne vem. Pisa Facebook. Jaz ga kar furam še, veš? Itak, pri mnogih je šel v pozabo. Zato, ker imaš konstinenco, zato. Mogoče. To sem jaz opazil, jaz sem imel na... A je to ta prava beseda, stari? Konstinenca. Ne, narobe, sem rekel. Se konsistenca. E, super. Konsistenca. Mi je bilo pa všeč, ko sem začel gruntat. Konsistenca, ja. Ker si konstanten in sem... Zdaj, da nisi rekel inkontinenca. Ne, in sem opazil pri sebi, jaz sem imel isto, ne vem, 30 tisoč followerjev imam na Facebooku, ono top, objavljam stvari nič. Ja, stari, pač, enkrat zdrstaš. 20 lajkov, sem rekel, shit, pač zakaj? In potem sem začel vsak dan kar nekaj objavljati, statuse, fotke, in zdaj sem padel nazaj v algoritem.
Res? In zdaj dejansko, ne vem, objaviš fotko 500-600 lajkov, ok, I'm back in the game. Uh-huh, uh-huh. Tako da ja, ja moraš... Stari, vidiš, hard work, moraš nekaj migati, nekaj izdaš. Ja, in kot in je zamenjal ta algoritem in te je vrgul ven in sledilci uh-huh. niso videli tvoje objave več. So, ker si prešvoh objavljal, ne? Ej, a lahko še na eno vprašanje odgovorim, ki je to malo rak rana, ne rak rana, malo bolečina za me. Nisem bil konsistenčen. Si rekel, kdaj boš imel, kdaj nas posoji Nissana GTR? To je na avto, ki se mi izogiba glitko, ki bogati Veyron. Upam, okay. da... Uja, nisi ga še. Ne, to je en... Velik avto, več avtov nisem peril, ki sem jih. Ja, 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 vela. Ampak ta GTR se me pa izogiba malo. Upam, da kdaj, no. A ima kdo v Sloveniji bogati Veyron? Ne. Ne. To ne. Kje bi ga pa dobil tujini? Mislim, jaz bi moral na bogati poklicati, ne? Pa okay. se zmen za Širona. Se mogoče to niti ni taka misija nemogoče. Mogoče se pa potrudim, no. Kje sploh sedeš bogatija? Na nemško-francoski meji. Aha. Zdaj sem pozabil ime, pa sem ga vedel, ker to zdaj se ne spomnim. Kaj pa Rimac, nevera? Ja, super. Sem se že, se bo enkrat že zelo blizu vožne okay. z Marto, ki je njihova PR-oka. Poznam tu zelo dobro njihovega čist, Mrgoda, njihovega chief test driverja, mm-hmm. ampak se kar nekako ne uspemo zmeniti. Upam, da kmal. In recimo, da bi poklical na bogatje, misli, da bi zahtevali kakšno plačilo, kaucijo. Ne. Vse ti, veš kaj, ti moraš predstaviti sebe v verodostojni luči, pa malo povedati, kdo si, kaj si, okay. kaj počneš, misli, igra, kaj pričakuješ. Igrajo številke na YouTube v logo? Seveda, ampak, veš, sej konc koncev jaz tudi kakšno številko lahko ven vržem, pa imam na YouTube ful slabše oglede, jaz sem pa na YouTube šel ful dol, ne? Ja. Jaz sem, ne vem, 37,000 subsov, verjetno 40 zdaj že ali pa blizu, ne vem točno, ker ne spremljam zelo blizu, pa imam ful, mislim, kurčeve oglede, ker sem preprosto zaspal malo na YouTube, pa sem razmeroma redko vloge objavljal in pač je mi ga stari. Ja, se to je kot pravi. Trudim se in dajem še vedno vsak vlog gor, no. Težko je biti močen na vseh frontah, ne? Mislim, težko, veliko časa pa energije vzame, stari, to ni kar tako, no. In zdaj, da zaključiva tale stream, deva še govorit, ker je avto si pa najbolj želiš še posneti vlog o njem. Da misliš, da je skoraj emisija nemogoče to dobiti? Mislim, ne. Ok, pa bom enega izpostavil. McLaren F1, okay. torej izviren McLaren, ki ga je naredil Gordon Murray, ki je bil avto res osredotočen voznika, sredinska postavitev, 6-litrski BMW V12. To bi želel pelati, mogoče Mercedes CLK, GTR, Lambo Miura, kaj tazga nemogočka, no. Okay. Zelo si pa želim te 55 od Gordon Murraya, to pa isti človek, ki je McLaren naredil. Mm-hmm. On je tako avtomobilski purist in naredil avto zdaj po svoji fan car. Bom rekel, ker on smatra za idealen športni avto z zelo majhnim kompaktnim V12 motorjev. Kaj tazga? Tisti, ki vejo, pejte pogooglati ta nov, ne McLaren, ampak ta nov ta od Gordona Murraya avto. Kaj tazga, no? Ali pa mogoče Aston Martin Valkyrie, ali pa Mercedes One, AMG One. Kaj tazga, kaj čist prefuknega, no? Ja, upam, da se ti uresniči vsaj enega od naštetih. Stari, jaz tudi tako upam. Če ne drugo, da dobiš tega Bugari. Če ne pa pokliče Bugari, Gari. Top G-a, Andre Tate. Ja. Reče, give me a ride. Ma kurac. Lej, mogoče bi dal. Se zdaj, kje je v Splitu, ja vidim te TikToke, ker folk se... A res, a TikTok še ima? Ne, drugi, ko snemajo. Na jahti in potem ljudje pridejo pred jahto in top G. Ja. Je kar naredil tektonske premike na socialnih omrežjih, ja. Zato so ga pa benali. On je podrl logaritme. Dobar, uprostne, ampak je pa tudi na umnosti govoril. Jaz mislim, da je to namenoma govoril. Ja, seveda. Se tudi Denis Dame ali pa kdo drug, ki ima namenoma taktiko. Sam ali pa, a veš, za tem mora tudi nekaj stati. Če ne, pa gre lahko se okurac. Tako je. Dragi moji, hvala za ogled. Si se imel fajn. Stari, zelo sem uživil. Lej, dve uri 26 kot... What? Kot McLaren F1. Tako da nič, hvala za donacije, hvala za subscribe, hvala sem za pozitivne komentarje. Aha, dajte vam dam, da boste še polajkali par linkov, prosim. V sredo pride Uroš Čeglaj, kjer bova govorila o življenju v Ameriki, ali je res American Dream, ali ni. In jutri pa prihaja ena najbolj vročih žensk v Sloveniji. A ja? In to je Ana Pusovnik. Pa kako če je najbolj vroča ženska v Sloveniji moja punca? Kako je zdaj to stali? Kaj še lepa. Tako da dajte kliknite linke in polajkati, nič vas ne stane. Vidimo se jutri 19.00, Ana Pusovnik, sreda 19.00.
Uroš Čeglaj in nič, zadnja misel za konec. Nač, folk hvala, ker ste potrpeli, veste kem, en plug bom dal. Dej. Dej spet samo ne začel... bad plug. To pol. A te že kje žul? Ja, vrnice ritmam po moje pripravljeno, zašvicano, ko... Ej, ne, hotel sem to reči, da sem po dolgem času začel migati pri mrču. Okej, komotarminuta.com, če klikneš na trgovino, jaz sem zdal ven zdaj obeske. To je najbolj frišna roba za ključe, za frenda, za koga, ki misliš, da, like, da mu je šeč komotarminuta, pa ki misliš, da bi mi bilo to cool darilo, no? Pa atmosferci.com, atmosferci smo za laufa 4 mesece nazaj, podcast in smo v en najbolj poslušanih podcastov v Sloveniji iz prve. Nice. Tako da to poslušam in deci, tudi atmosferci imajo na atmosferci.com svojo trgovino, hudi, majce, obeski, the shit. Če pa na komotarminuta.com kupaš krkol, dobiš zraven še dve komotarminuta nalepke pa še dišavo za v avto. Evo. What? To je deal of the year, tako da... če bi skoraj radi, sem pozabil. Če bi ga radi podprli, informacije so tu. Pardon za rigec, želim vam mirno noč in se gledamo jutri. Čau! Peace!